Napovedi mojega predavanja piše, da bom govoril o Marksovem zakonu o tendenčnem padanju profitne mere, pa o teoriji kapitalističnih kriz, ki jo lahko zgradimo na podlagi tega zakona, pa še o nezadostnosti nekaterih bolj mainstream pogledov na kapitalistične krize, ki danes prevladujejo na radikalni levici, to sta podpovpraševanje pa financializacija. Ampak ker sem pri pripravljanju predavanja zelo hitro ugotovil, da to zaradi časovne omejitve pač ne bo lih možno, bomo danes govorili sam o Marksovem zakonu, pa o marksovski teoriji kriz, ki jo pač lahko zgradimo na podlagi tega zakona. Sem pa o nezadostnosti teh dveh podpovpraševanja pa financializacije letos predavil že dvakrat, tako da če koga zanima, pač to si lahko komot na YouTubeu pogleda posnetek, bomo prepel v link v opis tega predavanja, ki bo tudi na YouTubeu. No, ampak danes bomo pa torej v nasprotju z prevladujočo neoklasično ekonomsko paradigmo pokazali, da so kapitalistične krize notranje temu produkcijskemu načinu, ker jih periodično ustvarja sam princip delovanja kapitalizma. Pokazali bomo, da temelje za kapitalistične krize pripravlja splet na eni strani specifične družbene oblike bogatstva v kapitalizmu, to je vrednosti, o tem je velik profesor Močnik prejšnji teden govoril, in na drugi strani prisile tržne konkurence, ki zahteva neprestano višanje produktivnosti proizvodne, pač na drugi strani. Skratka, pokazali bomo, da stalno višanje produktivnosti, ki ga kapitalisti dosegajo z uvajanjem tehnoloških inovacij, in na agregatni ravni ne povečuje pač profitov, ki omogočajo nadaljne investicije in s tem nižanje brezposelnosti pa gospodarsko rast, ampak da ravno obratno to stalno višanje produktivnosti v zadnji analizi škoduje profitom in investicijam in je zato odgovorno za kapitalistične krize, do katerih pač vedno pride, ko investicije v produkcijo presahnejo. Skratka, v nasprotju z neoklasično paradigmo, po kateri višja produktivnost vedno pomeni višjo profitno mero, profitna mera je razmerje med ustvarjenim profitom pa investiranim kapitalom. Ja. Malo počasneje, prosti. Ampak je pa res, veš kaj, je pripravljeno predavanje tako, da bo zelo velikat, bom ponovil stvari, tako da po moje bo šlo, no, tudi če ne govorim najbolj počas, ampak bom vzel na znanje, pa bom probal malo počasneje. Skratka, v nasprotju z neoklasično ekonomijo bomo videli, da, to je zdaj samo uvod, to je samo uvod v to, kar bom pač povedal. Bomo videli, da ta višja produktivnost na agregatni ravni ponovadi pomeni nižjo profitno mero, zato ker uvajanje strojev pa tehnologije iz produkcijskega procesa izriva delovno silo, ki je pač vir vseh profitov. Ok, zdaj najpogostejša trditev, ki jo lahko slišimo tako od klasičnih političnih ekonomistov 18. pa 19. stoletja, kot tudi od sodobnih neoklasičnih ekonomistov 20. pa 21. stoletja, je, da so sistemske kapitalistične krize zaradi teženja kapitalizma k nekemu naravnemu ravnovesju nemogoče, a priori so pač nemogoče in da so začasni momenti gospodarskega neravnovesja, ki pa jih le doživljamo in ki jim pravimo gospodarske krize, bolj posledica nekih hipnih zunanjih dejavnikov, kakor so pač državne interference, pa monopolizacija, naravne nesreče, vojne in pa jasno nepredvidljiva psihična subjektivnost ekonomskih akterjev. To imajo pač neoklasiki še posebej radi. Zdaj, Stanley Jevons, eden očetov marginalizma, marginalizem je neka, ali pa vsaj včasih je bil teoretska podlaga za neoklasično ekonomijo, neka teoretska paradigma, teoretski temelj. Skratka, Stanley Jevons je nekoč zapisal, da število sončnih pek določa vzorce poslovnih ciklov, torej da določa vzorce obdobi kriz pa ekonomskega razcveta, ker vpliva na vremenske razmere in s tem na kmetijski output. Ne, in na podoben način kapitalizem in njegove posledice naturalizira tudi OECD. Zanj sem bral eno publikacijo iz leta 1999, kjer je pisal tole, mislim, dosti zanimivo. No? Vsak naravni pojav je manifestacija spremembe. Primeri so organizmi, ki se spreminjajo z rastjo, cikli letnih časov, oseke in plimovanje, cikli nezaposlenosti, vremenske spremembe in borzni indeks Dow Jones. No, ampak hkrati imamo pa tako na nek schizofren način na drugi strani izredna priznanja danes najuglednejših ekonomistov, da pravzaprav spoh nimajo pojma, kaj se dogaja okoli njih.
Todd Knopp, na primer, eden uglednejših profesorjev ekonomije pa podjetništva v Ameriki, je v eni svoji publikaciji z naslovom Recessions and Depressions, Understanding Business Cycles zapisal, da sta bile tako depresija iz 30-ih let prejšnjega stoletja, kot tudi velika recesija, v kateri živimo danes, popolnoma nepričakovani. Zdaj, s Knopom se strinja tudi eden najslovitejših ekonomistov in finančnikov na svetu, Alan Greenspan, ki ga verjetno vsi poznate, oziroma ste slišali za njega, to je nekdani kolega Ayn Rand, avtorce dveh romanov, ki ustvarja ta mlade libertarce po celem svetu. Alan Greenspan pravi takole, napovedujem že 50 let in v tem času nisem videl nobenega napredka v naši zmožnosti napovedovanja. Zdaj, če že to ni pač dovolj žalostno, je pa njihova naivno prezgodna radost ob vsakem še tako mejhnem izboljšanju makroekonomskih kazalcev pa pač zares depresivna. Nobelov nagrajenc Robert Lucas Mlajši je na koncu, ob koncu leta 2007, na primer, to je pač na predvečer enega največjih finančnih kolapsov v zgodovini kapitalizma, za Wall Street Journal zapisal, citiram, da če smo se kaj naučili v zadnjih 20 letih, je to dejstvo, da je v realno ekonomijo vgrajene ogromno stabilnosti. Isti človek se je leta 2003 ponašal, da je bil osrednji problem preprečevanja depresij razrešen. No in eno leto zatem, torej leta 2004, je bil pa spet en zelo eminenten ekonomist Martin Wolf še bolj drzen. On je pa rekel, in to v času, ko se je pač nepremičninski balon v Ameriki že par let napihoval, v tem obdobju je zapisal, da so globalni finančni tokovi sredstvo stabilnosti. Skratka, po mnenju neoklasikov in njihovih priležnikov, ravnovesje pa stabilnost nista besedi dneva zgolj v njihovem namišljenem svetu statičnih, formalnih, matematičnih modelov, iz katerih se pač vsi norca delamo, vsak novinar se danes ob to obregne, in za katere celo sami pač bi vam ekonomisti povedali, da seveda to nikakor ni reprezentacija realnosti, ampak očitno takšna idila po njihovem velja tudi v resničnem svetu, v katerem živimo. Ne, in zdaj, ker pač vsaj par milijard ljudi na tem svetu v svojem vsakdanjem življenju vid stvari nekoliko drugač, bi jaz posvetil, kot sem že na začetku omenil, to predavanje analizi, znanstveni analizi principov delovanja kapitalizma, ki pač mogoče ugotavlja, da sistem ni tako zelo stabilen, kakor nas prepričujejo ekonomisti. Zdaj, v tej luči je zanimiv tudi intervju z Eugeneom Famo, ki ga je omenil že Primož na prvem predavanju. Fama je ameriški ekonomist, ki je prejšnji mesec prejel Nobelovo nagrado za ekonomijo. Leta 2010 je pa na novinarjevo vprašanje o vzroku za recesijo, ki naj bi sprožila finančno krizo leta 2007, odgovoril takole. Spet citiram, to je točka, na kateri je ekonomija vedno zatajila. Ne vemo, kaj povzroča recesije. Ker nisem makroekonomist, me to ne gane preveč. Nikoli nismo vedeli. Še danes se pogovarjamo o tem, kaj je povzročilo veliko depresijo. Ekonomija ni pretirano dobra, ko pride do razlaganja nihanj v ekonomski dejavnosti. Zdaj, mogoče še bolj zanimiv, pa res neham s temi citati, je pa pred par leti objavljen znanstveni članek z naslovom The Financial Crisis and the Systemic Failure of Academic Economics, v katerem se je cela vrsta ortodoksnih, neoklasičnih ekonomistov spovedala, da jih je popolna onemoglost ob izbruhu finančne krize leta 2007-2008 prepeljala do strahovitega spoznanja, da je ekonomija kot poklic sistemsko zatajila. Ne, takole pravijo. Trenutna akademska agenda je v veliki meri izrinila preučevanje inherentnih vzrokov finančnih kriz. Če preletimo akademsko, makroekonomsko in finančno literaturo, se nam sistemska kriza kaže kot zunajzemeljski dogodek, ki ga ni v ekonomskih modelih. Večina modelov je načrtovana tako, da ne nudi neposrednega oprijemališča za razmišljanje o tem ponavljajočem se pojavu in načina, kako se z njim spoprijeti. Danes, ko vse družbe sveta tako krvavo potrebujejo teorijo, so prisiljene tavati v temi. Nam se to kaže kot sistemski neuspeh ekonomije. Zdaj, tudi nam se to kaže kot sistemski neuspeh ekonomije, pa tudi Marksu se je to kazal kot sistemski neuspeh ekonomije pred 150 leti, tako da moja prva pomembna trditev danes bo, da, tako kot konc koncev pravijo neoklasični ekonomisti sami, da niti neoklasični ekonomisti, niti klasični politični ekonomisti, Adam Smith pa David Ricardo in podobni William Petty, naprimer, da niso zmožni razumeti kapitalističnih kriz, in mogoče bolj pomembno, kakor to, da jih niso zmožni razumeti zato,
ker ne ločujejo med bogatstvom v materialno-tehničnem smislu na eni strani in bogatstvom v družbenem smislu na drugi strani. Torej, ne ločujejo med, spomnite se tukaj predavanja profesorja Močnika iz prejšnjega tedna, ne ločujejo med uporabnimi vrednostmi na eni strani pa vrednostmi na drugi strani. Marksovski ekonomist Alan Freeman to nezmožnost ločevanja med uporabnimi vrednostmi pa vrednostmi, in ne skrbite, bom še prišel do tega, bom ponovil Močnikov argument iz prejšnjega tedna, torej to nezmožnost ločevanja poimenuje Ricardovstvo. Po Davidu Ricardu, ne, enem boljših klasičnih političnih ekonomistov in to tako v primeru, ko gre za neoklasike, kot ko gre za klasične politične ekonomiste in meni se zdi ta njegova karakterizacija pač res zelo, zelo smiselna, sploh če se spomenimo odlomka iz teorije o presežni vrednosti, kjer je Marx zapisal tole, mal daljši citat bo, ki ga bom potem razložil. Če Ricardo meni, da blagovna forma produkta, blagovna forma je izraz za enotnost te uporabne vrednosti pa vrednosti. Če rečemo, da ima nek produkt blagovno formo, to pomeni, da je tako uporabna vrednost kot vrednost. Ne da je pač samo uporabna vrednost. Ne. Če je nekaj samo uporabna vrednost, pol ni blago, ampak je dobrina. Skratka, če Ricardo meni, da blagovna forma produkta ničesar ne spremeni in da se nadalje blagovna cirkulacija razlikuje od naturalne menjave samo formalno, torej da je menjalna vrednost v tem kontekstu samo hipna oblika menjave stvari in da je denar samo formalno sredstvo cirkulacije, potem je to vsekakor v skladu z njegovo predpostavko, da je buržoazni produkcijski način absolutni produkcijski način, da je zatorej produkcijski način, ki nima nobenih jasnih specifičnih značilnosti. Zato ne more priznati, da buržoazni produkcijski način vsebuje znotraj sebe oviro prostemu razvoju produktivnih sil, oviro, ki pride na površju v krizah. O tem, kaj ta odlomek pomeni pravzaprav, bomo zdaj govorili nadaljno uro. Zdaj, za začetek, v tem odlomku Marx na zelo zgoščen način predstavil jedro njegove kritike politične ekonomije in s tem njegove teorije vrednosti. Najprej opozarja, da je najhujša napaka oziroma glavno znamenje neznanstvenosti določenega pristopa k preučevanju kapitalizma, če ignoriramo družbeno specifično obliko, v kateri oziroma skozi katero se prikazuje snovno bogatstvo, torej uporabne vrednosti. Zdaj s tem Marx kritizira praktično vse ekonomiste, ki so prišli pred njim in anticipira tako heterodoksne kot ortodoksne teorije, ki so jih ekonomisti razvijali po njegovi smrti. Naprimer, ortodoksna teorija je pač neoklasična, heterodoksne so pa Keynesovska ali pa Srafovska, to so različne variante ekonomije, ki pa pač po mojem ni zmožna razlagati kapitalističnih kriz na znanstveni način. Skratka, ključno je poznavanje razlike med uporabno vrednostjo pa vrednostjo. Ne? Ker klasični politični ekonomisti niso dosledno, spoh pa neustrezno, ločvali med tema dvema kategorijama, niso bili zmožni priznati, ne, to se zdaj še vedno povzemam Marksov odlomk, da je kapitalizem protisloven sistem. Ne, so mislili, da je absolutni produkcijski način, naravni produkcijski način. In zato so tudi mislili, da krizna naravnanost kapitalizma, ki so jo vsaj implicitno priznavali, vsaj Ricardo na primer jo je, ampak temu se še vrnemo poznej, da torej ta krizna naravnanost izvera iz njegovega principa delovanja samega. Tega niso bili zmožni priznati. Ok, zdaj moje predavanje očitno ni namenjeno podrobni obdelavi osnovnih konceptov Marksove teorije, ne, naprimer tega koncepta vrednosti, o katerem govorim, ampak kakor sem že prej omenil, ker je o tem velik profesor Močnik povedal, ne bi smel biti to prevelik problem, bom pa v nadaljevanju vseen na kratko poskusil na čim bolj razumljiv način ponoviti, kaj ne bi ta koncept vrednosti impliciral, ker je pač, kot bomo videli tekom predavanja, to res ključ do razumevanja kapitalističnih kriz. Zdaj, ta koncept vrednosti, vsaj v primeru, da ni zgolj druga beseda za ceno, kot je pri marginalizmu, oziroma da ni zreducirana na nek odvečen proksi uporabnih vrednosti, torej da ni kvantitativno gledano določena za pač maso fizičnega outputa uporabnih vrednosti dobrin, ki jo proizvedejo kapitalisti, je to res z Marksom rečeno jedro, okrog katerega se vrti razumevanje politične ekonomije. Če boste brali kdaj Joan Robinson, pa mogoče upam, da ne, eno post-Keynesovsko ekonomistko,
ki pravi v svoji kritični ekspoziciji Marksa, ona je namreč tudi pač Marksa brala in je zelo nekako se spogledovala z njegovimi teorijami, mislim, z njegovo teorijo in z njegovimi koncepti, ampak ona hkrati v tej svoji knjigi, mislim, da je naslov Essays, An Essay on Marxian Economics, nekaj tazga, ona tam stalno Marksu servira razne komplimente, skozi govori, kako ga potrebujemo, kako je res v redu, ampak potem zelo hiter pa zatrdi, da je njegov koncept vrednosti popolnoma znanstveno neuporaben. Da lahko vse njegove ugotovitve, s katerimi se ona strinja, izrazimo na bolj ustrezen način, če opustimo ta koncept vrednosti, in pa da hkrati ne bi bil ta koncept vrednosti še nek Hegelovski relikt, pač ostanek, Marks je v svojih zgodnih letih se veliko boril z levimi Hegelovci, pa tudi sam je bil pod vplivom Hegla, in je pravi pač ona, da je to neka Hegelovska špekulacija, ki se jih moramo odreči, če pač mislimo formulirati Marksa na znanstveni način. No, ampak moj namen je pokazati, da smo brez tega Marksovega koncepta vrednosti v popolni temi, ko pride do razumevanja kapitalističnih kriz. Zdaj, težko si je čist točno predstavljati, mogoče res na prvi pogled ta koncept vrednosti nekoliko metafizičen, špekulativen deluje, težko si je predstavljati čist dobro, kaj pomeni, ampak mogoče bi bilo najbolj, če začnemo s tem, da je to mehanizem, družbeni mehanizem, ki stoji za ceno. To je neka esenca, družbeno bistvo, ki razlaga to na videz zgolj tehnično pojavnost, ki se nam pač empirično kaže, cene. Ne? Vrednost je pač nek koncept, ki se ne kaže na površju kapitalistične družbe, kjer je pač zaradi konkurence vse obrnjeno na glavo, kot pravi znano Marks. Ampak zato ni nič manj resničen ali pa nič manj uporaben. Tisto, kar v znanosti dela nek koncept za resničen oziroma uporaben, karkoli že to točno pomeni, je predvsem njegova razlagalna moč. Ne? In razsežnost te lahko ugotovimo šele, ko apliciramo ta koncept na empirično resničnost in ko prek Marksove teorije vrednosti analiziramo našo kapitalistično resničnost, lahko hitro ugotovimo, da je njena razlagalna moč pač zares velika in v vsakem primeru svetlobna leta pred neoklasično. Skratka, razloži Marksova teorija, Marksov koncept vrednosti, razloži več pojavov v kapitalizmu in razloži jih s pomočjo bolj realističnih predpostavk. Zdaj, za podrobnejšo ponazoritev tega koncepta, pa predvsem implikacij obstoja vrednosti, ker vrednost je nekaj, kar obstaja samo v kapitalizmu, ne tudi, na primer, v feudalizmu ali pa v sužnjem lastništvu, vrednost obstaja samo tam, kjer obstaja tržna konkurenca, se je spet smiselno obrniti kar k Marksu. Tako da, če mi je to dovolil, še en mal daljši citat, ki ga bom potem razložil, gre takole v prvem zvezku, v prvem poglavju prvega zvezka kapitala. Večja količina uporabne vrednosti tvori sama ob sebi večje snovno bogatstvo. Dva suknjiča več, kakor eden. Z dvema suknjičema lahko oblečemo dva človeka, z enim suknjičem samo enega človeka. Ampak, in to je zdaj ključno, ampak lahko naraščajoči masi snovnega bogatstva, torej naraščajoči masi uporabnih vrednosti, naraščajoči masi pač konkretnih oprijemljivih suknjičev, ustreza hkratno zmanjšanje velikosti njegove vrednosti. To nasprotujoče si gibanje, pravi Marks, izvira iz dvojnega značaja dela. To je, da je delo tako konkretno, o tem je spet profesor Močnik govoril prejšnji teden, da je delo tako konkretno kot abstraktno. Da delo v kapitalizmu obenem proizvaja konkretne uporabne vrednosti, pač suknjiče, in hkrati, da proizvaja ta družbeni koncept, to vrednost. In zdaj spet Marks nadaljuje, ista sprememba produktivne sile, ki pomnoži plodovitost dela in s tem maso uporabnih vrednosti, ki jo delo daje, torej, nakratko rečeno, višanje produktivnosti, zmanjša torej velikost vrednosti te povečane celotne mase. No, zdaj, Marks tukaj pravi, da človeško delo v okviru kapitalističnih produkcijskih odnosov, torej v okviru kapitalizma, kot sem rekel, hkrati proizvaja uporabne vrednosti, to je snovno bogatstvo, bogatstvo v materialno-tehničnem smislu in vrednosti. To abstraktno bogatstvo, bogatstvo v tem družbenem, kapitalističnem smislu, to, kar denar predstavlja, to, kar noste v svojih denarnicah. Ni neko neposredno bogatstvo, ampak je neko bolj abstraktno, družbeno bogatstvo. Vrednost je tista družbena moč, mogoče še bolj rečen, ko se tudi Marks v Grundrisse izrazi, da je vrednost družbena moč, ki stoji za denarjem.
Vrednost je hkrati tudi zato podlaga vseh mest, vseh plač, profitov, obresti, rent, davkov, vseh dohodkov, ki v kapitalizmu obstajajo. Vsi ti dohodki, vse, kar denar predstavlja, je vrednost. In če se spomnite Močnikovega predavanja, kvantitativno gledano je vrednost enega produkta človeškega dela določena z količino delovnega časa, ki ga je družba, ne pa tudi posameznik, potrebovala za izdelavo tega produkta. Torej, toliko delovnega časa, družbenega delovnega časa, ki ga nekdo rabi, da proizvede določen produkt, tolikšna je vrednost tega produkta. V primeru, da je ta količina delovnega časa družbeno povprečje, da je cel agregat vseh producentov potreboval tok v povprečju tok delovnega časa za izdelavo določenega produkta. Ampak spet, zares pomembno je naslednje. Produktivnost dela, o kateri bomo veliko govorili v tem predavanju in ki povzroča pravzaprav kapitalistične krize, naraščajoča produktivnost dela, se nanaša na to prvo obliko bogatstva, na osnovno bogatstvo, na uporabno vrednost, ne na vrednost. Nanaša se na količino oziroma maso uporabnih vrednosti, torej na količino fizičnega outputa. Višja produktivnost dela po definiciji pomeni, da je z isto intenzivnostjo in z isto količino dela proizvedenih več uporabnih vrednosti, več snovnega bogatstva. Če se produktivnost dela v neki industrijski panogi recimo poviša za 100%, to pomeni, da v isti časovni enoti, torej v eni uri, v isti časovni enoti kot prej, delavc z enako intenzivno porabo svojega dela proizvede dvakrat več uporabnih vrednosti. Povedan drugač, delavc proizvede isto količino vrednosti, pač eno delo na uro, to smo po definiciji prej specificirali, ampak dvakrat večjo količino uporabnih vrednosti. In to jasno neposredno implicira, da je ista količina vrednosti upredmetena v dvakrat večji količini uporabnih vrednosti. Torej, da je vrednost posameznega produkta dvakrat manjša. To je pač zelo enostaven sklep, če je komu slučajno ostal, ga bom še ponovil, ampak ta enostaven sklep uide tako neoklasičnim ekonomistom kot tako imenovanim marksistom, ki imajo nečasovno interpretacijo Marksove teorije vrednosti, ampak pač to je čist neka pošast za kdaj drugič obdelovati, tako da v to se ne bom spuščil, sam splača se, da veste, pač da tudi veliko marksistov v svojih uvodih v Marksov kapital in v svojih kritičnih člankih, znanstvenih člankih o kapitalističnih krizah tega enostavnega sklepa preprosto ne razume ali pa pač, ne vem, načrtno noče sprejeti. Ampak, kakor sem rekel, to za kdaj drugič. Zdaj, če še enkrat ponovim to, kar sem jih kar povedal. Po Marksu je vrednost produktov človeškega dela določena z delovnim časom, ki ga družba v povprečju potrebuje za izdelavo posameznega produkta. In zdaj, ker delavci kapitalistom prodajajo svojo delovno silo, pač to je svojo zmožnost za delo, ne pa svojega dejanskega dela, kakor bi se zdel intuitivno, pač ne prodajo delavcko sklene pogodbo, ne proda kapitalistu 8 ur svojega dela, ki ga bo pod njegovo kontrolo upravil, ampak mu proda, spet to sam ponavljam, kar je že profesor Močnik na prejšnjem srečanju govoril, proda svojo delovno silo, svojo zmožnost, da dela. Recimo, da je delavc kapitalistu prodal svojo delovno silo, za reprodukcijo katere je v enem dnevu potrebno, naprimer, 4 ure delovnega časa, družbenega delovnega časa. To je torej vrednost. Lih, kar smo definirali vrednost, to je torej njena vrednost. In zdaj, ko je on prodal to svojo delovno silo, je v zameno za to prodajo tisti dan, to spet predpostavljamo, prejel pravično, enakovredno plačilo, katorej znaša 4 ure družbenega delovnega časa. Kapitalist torej kupi delavčevo zmožnost za delo, njegovo delovno silo, za katero mora pač vedno plačati tok, kolikor je ta delovna sila vredna. Razen jasno, če ga ne ogoljufa. Ampak Marx privzame v prvem zvezku kapitala, da se ne zgodijo goljufije v sferi menjave ob prodaji, ali pa da se v povprečju nekako izničijo. Ne? Jaz tebe malo tam ogoljufam, un mene malo tam ogoljufa in na koncu se izenači. Ampak vse ni važno. Predpostavimo, da se pač goljufije ne dogajajo, predpostavimo najboljši scenarij neoklasikov pa klasičnih političnih ekonomistov, torej da je trg pač nek res mehanizem, ki se ga ne da preslepiti in kjer se morajo stvari prodajati ne prek goljufije pa ropanja, ampak tako kot pač temu gre.
Ne, zdaj, če prije do takšne situacije, lahko kapitalist tega delavca v svojem produkcijskem načinu zaposli na tak način, da delavc pravzaprav v enem dnevu proizvede količino vrednosti, ki ustreza, spet, zmislimo si, 8 uram družbenega delovnega časa. Ampak pri tem ni nič nelegalnega naredil. Kapitalist je kupil delavčevo delovno silo, ne pa njegove določene količine dela. Ne? In to seveda pomeni, da je ta delavc, če je res proizvedel, če je res proizvedel 8 ur družbenega dela, če je proizvedel vrednost, ki ustreza 8 uram družbenega dela, njegova vrednost, njegova delovna sila je pa vredna 4 ure, potem je pač on prejel z mezdo pravično plačilo za te 4 ure, ampak tiste dodatne 4 ure je pa kapitalist pridobil brez da bi karkoli plačil. Ne, in te dodatne 4 ure so to, čemur se reče presežna vrednost. In presežna vrednost je edini vir investicij za kapitaliste, zato ker je edini vir profitov. Bomo se k temu še vrnali. Zdaj, če na hitro povzamem, kar bo zdajle sledil, bi rekel takole. Presežna vrednost je, kakor sem lihkar povedal, vir vseh investicij. Profit, ki nastane iz presežne vrednosti, je tisto, kar se v kapitalizmu investira za namen ustvarjanja še več profita. In je tisto, kar žene gospodarsko rast in rast dohodkov. Ko je profitov velik, je investicij velik. Ko je profitov mal, je investicij mal. Logično, ne? Pač investiraš lahko samo profite. Ampak bolj natančno, profitna mera, to je razmerje med profitom pa investiranim kapitalom, določa stopno akumulacije kapitala, če se malo bolj učeno izrazimo, in s tem stopno produktivnih investicij. Profitna mera, to je tisto razmerje med profitom pa investiranim kapitalom, določa rast, stopnjo rasti kapitala in določa stopnjo produktivnih investicij. Ampak zdaj verjetno se je smiselno vprašati, ok, to, če to drži, kdaj je pa profita mal, oziroma kdaj je profitna mera nizka, oziroma kaj je vzrok, da profitna mera pade. Ne, in odgovor je, kot je tudi že profesor Močnik povedal, da samo ponavljam, odgovor je, da je profitna mera nizka, ko je organska sestava družbenega celotnega kapitala relativno visoka. Organska sestava je razmerje med mrtvim delom, med konstantnim kapitalom, ki ga predstavljajo stroji pa surovine, pa med živim delom. To je pač variabilni kapital, ki ga predstavljajo delavci. Ampak ok, zdaj nadaljne vprašanje se mogoče poraja, kdaj je pa organska sestava kapitala visoka. In odgovor na to je, da organska sestava kapitala je visoka, ko je produktivnost kapitala visoka. In zdaj še res zadnje vprašanje, kdaj je pa produktivnost kapitala visoka. In odgovor na to je, da produktivnost kapitala postane pač visoka oziroma se zvišuje, ko konkurenca, tržna konkurenca, dalj časa sili kapitale v inoviranje. Ne, torej, ko jih sili v uvajanje strojev in drugih tehnoloških inovacij v produkcijski proces. S temi inovacijami si oni zvišajo individualen profit, ampak hkrati s tem oni, tudi o tem bomo še govorili, zakaj si zvišajo individualen profit in s tem izrivajo delovno silo iz produkcijskega procesa. Ne? In če smo rekli, da je delovna sila v zadnji analizi edini vir presežne vrednosti in s tem edini vir profitov in s tem edini vir investicij, ki poganjajo gospodarstvo, pol očitno obstaja tukaj neko protislovje. Zdaj, če se strinjamo, kot sem rekel, da je v kapitalizmu višanje profita glavni ekonomski cilj, ki ga pač zaradi pritiska tržne konkurence, ki je zaradi pritiska tržne konkurence usiljen vsem kapitalistom mimo njihove volje, ne glede na to, koliko je nek kapitalist humanitaren, ne glede na to, koliko noče izkoriščati svojih delavcev, če pač hoče preživeti, če hoče ostati na trgu, bo mogel delati to, kamor ga vodi tržna konkurenca, to, kar mu tržna konkurenca diktira. Ne? Ampak, no, če se strinjamo s tem, potem se moramo nujno vprašati, kaj je glavna metoda za višanje profita. Kaj je glavna metoda za višanje te presežne vrednosti posameznega kapitalista, ne, ki mu omogoča konkurenčno prednost, konc koncev. No in odgovor na to je, da to ni preprosto večja produkcija presežne vrednosti, to je zdaj zelo pomembno. To ni preprosto večja produkcija presežne vrednosti, večja produkcija profitov, kakor bi se zdel najbolj razumno. Pač, ne, če nimaš dovolj profitov, dajmo jih več proizvesti, verjetno, da bomo lahko konkurirali, ampak je predvsem večja apropriacija presežne vrednosti v sferi menjave. Večje prisvajanje
presežne vrednosti v roke tega posameznega kapitalista, ki je dvignil svojo produktivnost iz bazena že obstoječe, že proizvedene presežne vrednosti. To večje prisvajanje, ne pa tudi proizvajanje presežne vrednosti, so pač omogočile investicije v naprednejše stroje oziroma tehnološki napredek, ker to pač poviša produktivnost in omogoča delavcem, kapitalistom, kot smo na začetku povedali, da je več uporabnih vrednosti, več blaga, več dobrin proizvedenih z isto porabo dela. Vse to bom zelo konkretno in zelo podrobno v nadaljevanju razložil. Ampak preden gremo naprej, naj pojasnim sam še, zakaj kapitalisti rajš prisvajajo presežno vrednost izmenjave, kakor pa da bi jo dejansko na novo ustvarili. In spet, tukaj že polovico predavanja samo povzemam argumente profesorja Močnika, ampak verjetno je to smiselno, da ne bomo pač kar skočili v ledeno vodo Marksovega zakona o tendenčnem padanju profitne mere. Skratka, če se vprašamo, zakaj kapitalisti rajš prisvajajo presežno vrednost izmenjave, kakor pa da bi jo v produkciji rajš proizvedli na novo, ugotovimo, da to počnejo iz vsaj dveh razlogov. Prvi razlog, in ta razlog mislim, da tega razloga mislim, da Močnik ni omenil, je, da formacija vrednosti, nastajanje vrednosti ni neko subjektivno razmerje. Ni neki, kar, kot je mislil Smith, naprimer, ne? Adam Smith, nastajanje vrednosti ni, da mi približeno cenimo, koliko dela je šlo v produkcijo ene mize, ki jo potem z nekom hočemo zamenjati, ki jo hočemo z nekom prodati, in da on primerja ocen približen, koliko je on dela porabil za svojo mizo. Ne? Po Marksu je formacija, je nastanek vrednosti družbeni proces, je neki, kar se za hrbti producentov dogaja. Ne? In zato je kapitalistom čisto vseen, koliko vrednosti proizvedejo in presežne vrednosti proizvedejo njihovi delavci, ker, kot opaža Marx, ne, spet en mogoče malenko zdaljši citat, posameznega kapitalista popolnoma nič ne zanima, kako se določa vrednost. Vseeno mu je, ali blago proda po vrednosti ali ne. Določanje vrednosti je že od začetka proces, ki se dogaja za njegovim hrbtom, po sili razmer, ki so neodvisne od njega, saj regulativnih poprečnih cen v vsaki produkcijski sferi ne ustvarja vrednost, ampak produkcijske cene. To je tisto, kar je profesor Močnik na tisti tabeli prejšnji teden risal, pa kar bom verjetno tudi jaz danes še enkrat. Skratka, kapitalistu je popolnoma vseeno, še vedno pravi Marx, ali pri prodaji realizira v blagu vsebovano vrednost in presežno vrednost, ali je ne realizira. Njemu je važno samo, da iz cene dobi običajni ali večji podjetniški dobiček, prebitek nad stroškovno ceno, ki je zanj individualno dana z mezdo obrestmi in rento. Bomo to natančneje pojasnili. No, ampak drugič, te metode zavišanje apropriacije, zavišanje prisvajanja vrednosti izmenjave so učinkovitejše za posameznega kapitalista, kakor so pa metode zavišanje produkcije vrednosti. Pač te metode zavišanje produkcije so naprimer daljšanje delovnega dne ali pa intenziviranje dela. Ne, in zelo samoumevno je, da te sledne metode, torej metode zavišanje produkcije, tudi če jih kapitalisti uporabljajo, definitivno jih uporabljajo tudi te metode slejko prej trčijo ob nepremostljive prepreke. Ne, delovni dan je ponavad dolg samo 8 ur, vsaj na zahodu in vsaj v tem stoletju, in pa delavci se upirajo višanju intenzivnosti dela. Ne. Delavci se lahko upirajo temu, da jih kapitalisti pa menedžeri silijo, da bolj intenzivno delajo. Ne. Ampak te metode za metode višanja produktivnosti s tehnološkimi inovacijami, to je te metode za višanje prisvajanja vrednosti v menjavi, višanje prisvajanja presežne vrednosti v menjavi, pa niso omejene, prvič niso omejene in drugič niso družbeno nezaželene. Ne. Ampak, kot sem že prej namignil, tukaj pridemo do protislovja. Če vemo, da vrednost ne more nastati v menjavi, ker pač v menjavi, če izuzamemo goljufanje pa ropanje, ekvivalent zamenja za ekvivalent, potem vidimo, da kapital živi tako, da ne povečuje vera svojega obstoja, ampak da ga le prerazporeja. V nekem relativnem smislu svoj vir celo izrinja. To mrtvo delo stroji naraščajo na račun upadanja živega dela, delovne sile. Zato se Marx zelo pomenljivo sprašuje, kako bi moglo biti živo delo izključni vir profita, kot trdimo, ne? Prej smo rekli, da je živo delo edini vir presežne vrednosti, torej kako bi moglo biti živo delo edini vir profita, ko pa se zdi, da zmanjšanje količine dela, ki je potrebna za produkcijo, do tega pride, če povišaš produktivnost,
ne škoduje profitu, ampak v določenih okoliščinah se celo ponuja kot najlažji vir povečevanja profita, vsaj za posameznega kapitalista. In zdaj, da pokažemo, da odgovorimo na to Marksovo vprašanje in da pokažemo, kakšen je v kapitalizmu učinek višanja produktivnosti, ki ga vsem kapitalistom stalno usiljuje mehanizem tržne konkurence, oziroma zakaj je za kapital na agregatni ravni ta imperativ višanja produktivnosti pravzaprav škodljiv na individualni ravni posameznega kapitalista, je pa celo edini smiseln, moramo opustiti predpostavko, da se blaga prodajajo po svojih vrednostih. Opustiti moramo torej, da se blaga prodajajo po delovnem času, ki je bil v povprečju potreben za njihovo izdelavo. In namesto tega moramo predstaviti razliko med vrednostmi in produkcijskimi cenami. To bo relativno lahko po moje, ker še spet je to tudi profesor Močnik prejšnji teden naredil. Ampak kar bi jaz malenkost bolj poudaril, kakor je on, je, da ta prehod od vrednosti k cenam ne spreminja dejstva, da je še vedno vrednost, ta kategorija, kot koncept vrednosti, tisti, ki ureja našo analizo. Oziroma, da zakon vrednosti, to je pač osrednji pomen družbenega delovnega časa, podlaga, ki ureja ta koncept cen. Ne? Ker cene, produkcijske cene, izhajajo iz vrednosti. Skratka, če hočemo videti vpliv spreminjanja produktivnosti in če hočemo spoznati princip presežnega profita, ki je centralen kapitalistični produkciji, moramo opustiti predpostavko normalnih oziroma družbeno-poprečnih delovnih pogojev, ki jih predpostavlja Marks v prvem pa drugem zvezku kapitala in moramo preučiti, kaj se zgodi, ko imajo kapitali različne vrednostne sestave. Torej, ko zaposlujejo različno število delavcev in zato proizvajajo različno maso presežne vrednosti. Zdaj bo mogoče 5 minut malenkost bolj tehničen del tega predavanja. Če ne boste, bo dosti preprosto, no, ampak slišali se bo dosti tehnično. Če ne boste čisto razumeli, ne skrbeti, ker bom potem še parkrat ponovil ta argument na še bolj enostaven način brez teh marksovskih izrazov, ampak zdi se mi smiselno vse initi skozi ta tehničen argument, ker pravim, je dosti enostaven, no, in je zelo pomemben za razumevanje, kaj prevzroča kapitalistične krize. Ker je dosti kontraintuitivno, boste videli, dosti kontraintuitiven je razlog kapitalističnih kriz. Skratka, v dejanskem svetu, kjer tekmujoči kapitali niso enako veliki in enako produktivni, torej, kjer ne zaposlujejo enakega števila delavcev, in kjer nanje vplivajo tržni mehanizmi, kot je tendenčno izravnavanje profitnih mer, to je profesor Močnik s tisto tabelo pokazal, kaj pomeni, in mehanizem ponudbe in povpraševanja, se blaga nikoli ne prodajajo po svojih vrednostih, torej po družbeno potrebnem delovnem času, ki je bil potreben za njihovo produkcijo, ampak se prodajajo po tržnih cenah. Te tržne cene nihajo okoli produkcijskih cen in te produkcijske cene so samo pač teoretski koncept, so povprečje teh dejanskih tržnih cen, ki jih vidimo v supermarketih, na policah, poleg blaga, na pač etiketah. Ne, zdaj, ne se to sekirati glede teh tržnih cen, bolj pomembno je to, da je razlika, da lahko rečemo, da se v resničnosti stvari prodajajo ne po vrednostih, ampak po produkcijskih cenah. Dejansko se po tržnih cenah, ampak produkcijske cene so povprečje teh tržnih cen, tako da rečemo za voljo enostavnosti, da se po produkcijskih cenah prodajajo. Zdaj, zakaj je to tako? Pač, a ni Marx celih 500, 600 ali 700, sem že pozabil, strani prvega zvezka kapitala trdil, da se stvari po vrednostih prodajajo? Ali pa, če smo rekli, da se ne, zakaj pa toliko o tej vrednosti govorimo? Zdaj, tako je, ne? Če mi predpostavljamo, kot je Marx predpostavil, da se blaga prodajajo po svojih vrednostih in če imamo dve enako veliki industriji, pri čemer je pač v prvi industriji zaposlenih velik delavcev in je zato v njej proizveden velik presežne vrednosti, v drugi je pa pač te vrednosti velik manj proizvedene, ker je velik manj delavcev, tam zaposlenih se zgodi nekaj zanimivega. Ne? Kapital stalno išče bolj profitabilne panoge, v katerih bi se lahko oplajil. Zato bo v pogojih ustrezne konkurenčnosti, torej v pogojih odsotnosti ovir, ki bi preprečevali njegovo migracijo iz panoge v panoge, slej ko prej vedno več kapitala investiranega v to prvo
panogo, kjer je velik delavcev, kjer je velik presežne vrednosti in kjer je zato profitna mera visoka. Ne, spomenimo se, profitna mera je razmerje med presežno vrednostjo pa investiranim kapitalom, med profitom in investiranim kapitalom. Ampak velik ga bo torej investiranega vedno več, vderu bo v to prvo panogo, vedno bolj se bo pa umikl iz te druge panoge. V tej drugi panogi je namreč malo delavcev in zato malo presežne vrednosti in zato je pač profitna mera in profit nizek. Zdaj, ker se bo pa ponudba za to v prvi, bolj profitabilni panogi drastično s tem povečala, ne, ko bo kapital vdrl v to prvo panogo, bojo zaradi te večje količine outputa, ker bo kar naenkrat cela množica producentov, cela množica kapitalistov, ki proizvajajo isto blago v tej panogi, bo kar naenkrat zaradi te velike količine, večje količine outputa v njej začele cene padati. In s tem bojo padali tudi profiti. Ne, obratno se bo pa zgodil v drugi panogi. Ta panoga, ki je bila za zdaj še manj profitabilna, ker je bilo v njej manj delavcev in manj presežne vrednosti, bo naenkrat videla, da je pač samo še par kapitalistov ostal in da bo s tem ponudba presahnila, kar bo nadalje povzročil, da bo malo outputa, da bojo začele cene padati in da bojo začeli profiti padati. Zdaj, če bi bil kapital 100% mobilen, in če bi se lahko v vsakem, v kjerenkoli trenutku selil iz panoge v panogo, če bi lahko skozi skakal, tako kot to dela v finančni sferi, bi zares vsa podjetja v vseh panogah prejemala povprečno profitno mero in s tem količino presežne vrednosti oziroma profita, ko ustreza velikosti njihovega kapitala, ne sam velikosti njihove delovne sile. Ne? Ne bi dobivali kapitalisti toliko presežne vrednosti, kolikor jih njihovi delavci proizvedejo, ampak pač bi jo dobivali toliko, kolikor je velik njihov kapital, njihov celotni kapital. Če bi kakšen kapitalist obstajal, ki ne bi nobenega delavcev zaposloval, ki bi imel samo stroje in ki bi potem po Marksu ne bi nič presežne vrednosti ustvaril, bi vsejen dobil toliko presežne vrednosti, kolikor nekdo, ki bi zaposloval, ne vem, 100 tisoč delavcev. To, kar sem lihkar razložil, je ta pojav tendenčnega izravnavanja profitnih mer. In ta, kot sem že prej omenil, ta pojav izravnavanja, tendenčnega izravnavanja profitnih mer je eden od dejavnikov, da se blaga ne prodajajo po vrednostih, kar bi mogel intuitivno slediti, nujno slediti iz tega, kar sem lihkar povedal, da se torej ne prodajajo po vrednostih, ampak da se prodajajo po cenah, produkcijskih cenah. Ne? In zdaj, kaj, mogoče je smiselno še preden tisto tabelo narišem, je smiselno vprašati, kaj so produkcijske cene v primerjavi z vrednostmi. Kaj je tisto, kar jih kvantitativno, količinsko določa. In ko bom to povedal, bomo tudi videli, zakaj je še vedno teorija vrednosti, zakaj je ta koncept vrednosti tista podlaga, ki ureja našo analizo. Kljub temu, da sem jih kar rekel, da se blaga ne prodajajo po vrednostih. Produkcijske cene so kvantitativno gledane določene z stroškovno ceno. Stroškovna cena je pač investirani kapital, je količina vrednost ali pa količina denarja, ki jo kapitalist izda za nakup produkcijskih sredstev, za nakup strojev, za nakup surovin, pa za nakup delovne sile, torej za nakup konstantnega kapitala, pa za nakup variabilnega kapitala, plus, torej ta stroškovna cena, plus povprečni profit. To so produkcijske cene. Ampak vrednosti so pa določene s to isto stroškovno ceno, torej količino vrednosti, ki jo kapitalist investiril v stroje pa v delavce, plus presežno vrednostjo, plus presežno vrednost. Torej, v produkcijske cene so določene stroški plus povprečnim profitom, vrednosti so pa določene stroški plus presežno vrednostjo, ki jo je proizvedel posamezen kapital. Zdaj lahko vidimo, kakšna je razlika med njima, hkrati pa lahko vidimo, da je še vedno vrednost, da so še vedno stroški tisti, ki urejajo tudi produkcijske cene. Ne? In kar si tukaj velja še toliko bolj zapomeniti je, da je, in kaj boste zelo nazorno videli iz te tabele, ki jo bom narisil, je, da je ves profit v obstoju zgolj spremenjena oblika presežne vrednosti. Presežna vrednost in profit sta v agregatu, na agregatni ravni, na celotni ravni proizvedene vrednosti, proizvedenega profita enaka, čeprav, kot sem ravno rekel, v individualnem primeru odstopata. Skratka, še enkrat, da bo res jasno. Čeprav se blaga na trgu v povprečju prodajajo po produkcijskih cenah, ne pa po vrednostih,
To ne spremeni dejstva, da je vir vseh profitov presežna vrednost, ki jo proizvajajo delavci, oziroma da vrednost kot koncept, vrednost kot kategorija nima nobenega pomena, kot bi ne malo kateri marksist in seveda kritiki marksistov rekli. Skratka, če zdaj mogoče na hiter, koliko imamo časa, narišem tisto tabelo, a bi radi, da narišem tisto tabelo, koliko se spomnite še od prejšnjega predavanja od močnika, kaj je narisil? Ja. Ok, koliko imamo pa časa, pol, a imamo do sedmih čas? Imamo, ne? Ok, prav. Dobro. Zdaj, jaz bom vzel dve panogi, ja, zelo ravna črta, dve panogi, močnik je imel tri, ampak to ne spremeni ničesar. Dobro, dajmo to malo bolj. Ja, ne bi bilo slabo, ne? Ja. Malo bolj pritisem. Ok. Ok. No, in zdaj imamo, če se spomnite, jaz bom malo drugačne označevalce uporabljal zato, ker verjetno, mislim, velik te literature, ki jaz berem z ozirom na marksovsko ekonomijo, je pač angleške in potem je constant capital označen s C, mislim, da ga je profesor Močnik SK označval, pač pozabite na tist, pa sej, bo zelo razvidno, kaj je kaj. Skratka, K bo pri meni stroškovna cena. K je stroškovna cena, torej konstantni kapital in variabilni kapital. To je kapitalska investicija. To je količina vrednosti, ki jo kapitali investirajo v produkcijo. Predpostavimo, da ima v prvi panogi 60 enot konstantnega kapitala pa 40 enot variabilnega kapitala. Predpostavimo naprej, da v drugi panogi 40 enot vrednosti investiran v konstantni kapital pa 60 v variabilni. Očitno sledi, da imamo v celoti 100 enot vrednosti za konstantni kapital, 100 enot vrednosti za variabilni kapital. Naprej predpostavimo, da je stopnja presežne vrednosti, to je stopnja izkoriščanja, to je presežna vrednost, to je pa variabilni kapital, 100-odstotna. Kaj to pomeni? To pomeni, da vsak delavc proizvede toliko presežne vrednosti, kolikor je njegova mezda. Tu v tej panogi bo 40, očitno 40 enot vrednosti, pa to so indeksi. Predstavljite si, če gledamo na ravni panog, da so to milijarde ali pa kaj tazga, ne, pač to so samo indeksi. V glavnem, če imamo 40 enot vrednosti izdane za variabilni kapital, bo v tej panogi proizvedene tudi 40 enot presežne vrednosti. Skratka, 40 enot vrednosti bojo dobili delavci poplačani nazaj za svoje delo, 40 je bojo pa čist brezplačno proizvedli za kapitalista. V drugi očitno je tega 60, vse skupi pa 100, ne, 40 plus 60. Ok, zdaj iz tega jasno sledi, da je vrednost blaga v prvi panogi, pa vrednost blaga v drugi panogi, stroškovna cena plus individualno proizvedena presežna vrednost, ne, o tem sem prej govoril, da je enaka torej 100 plus 40 in 100 plus 60. Vse skupi je torej vrednosti v obstoju 300 enot. Ok, zdaj, očitno je tudi, da iz tega sledi, da je individualna profitna mera je individualno proizvedena presežna vrednost deljeno z celotnim investiranim kapitalom, z celotno stroškovno ceno, sem že vse prej povedal, da je enaka v prvem primeru 40%, v drugem primeru 60% in v povprečju 50%. To je verjetno razvidno. Ok, zdaj, tukaj smo torej prišli do navidezenega protislovja, ki je Ricardovsko šolo pokopil.
Če naša teorija vrednosti implicira, da se pač blaga produktov takšnele, vrednosti blaga takšnele in da so profitne mere takšne, očitno smo prekršili ta tendenčni zakon o izravnavanju profitnih mer in ekonomisti bi nam očitali, da to ni res, zaradi tega, ker se na trgu stvari prodajajo na tak način, da pač ni, nobenemu kapitalistu ni pomembno, koliko zaposluje variabilnega kapitala, koliko delovne sile zaposluje in koliko so njegovi delavci proizvedeli presežne vrednosti. Skratka, to ni res. Zdaj, a kaj, če imamo pa avtomobilsko industrijo, kjer ni nobenega delavca praktično, ker vse stroji delajo, a oni bojo pa imeli potem tukaj kaj 1% ali pa kaj tazga. Ne? Očitno je avtomobilska industrija zelo profitabilna in nima nizke profitabilnosti samo zato, ker zaposluje malo delavcev. No, ampak nič protislovnega ni na tem. Namreč, če predpostavimo, ta profitna mera, se upravičujem, zdaj tle kakšen indeks dol, torej povprečna profitna mera, to pa, če delimo presežno vrednost, celotno presežno vrednost v obstoju z celotnim investiranim kapitalom v obstoju, takole, ok, pač to je povprečna profitna mera, to je pa individualna, no, ne da se mi zdaj izmišljati novih indeksov. Skratka, če predpostavimo, da je 50% za vse kapitaliste, če predpostavimo, da drži, da se profitne mere tendenčno izravnavajo, potem pač iz tega sledi samo to, da se blaga, ki imajo takšno vrednost, ne, 140 pa 160, pač prodajajo ne v skladu s presežno vrednostjo, ki je bila individualno proizvedena, ampak s presežno vrednostjo, ki jo kapital, posamezen kapital pač vsaki panogi, dobi glede na njegov celotni investiran, glede na celotno investirano vrednost. Torej, tle bom zdaj cene napisal, cene, po katerih se, kaj bo pač malo bolj mavrična ta tabela, cene, po katerih, tako ja, se prodajajo blaga, se torej ne računajo na posamezno presežno vrednost, ki je bila proizvedena, ampak na povprečen profit. Povprečen profit, torej očitno sledi logično iz tega, koliko je profitna mera, je 50 enot v prvem primeru, 50 enot v drugem primeru, v drugi panogi in celokupno 100, in seveda potem so cene v prvi panogi 150, v drugi 150 in celokupno 300. Zdaj, kar je tukaj mogoče, to ni pač nobena znanost, kar je tukaj tako pomembno je, da pač se ohranja princip ohranitve vrednosti iz petega poglavja prvega zvezka kapitala, kjer Marx pravi, da nič vrednosti ne more biti, to čist nič drugega ni ta tabela kot posplošitev tiste njegove ugotovitve, da nič presežne vrednosti ali pa nič vrednosti ne more biti proizvedene v menjavi. Presežna vrednost in vrednost se proizvedeta v produkciji, v produkcijskem procesu, v sferi cirkulacije, v sferi menjave, se lahko vrednost samo prerasporeja. Ne more se pa po nekem alkimističnem principu iz nič ustvariti. Ne? To pomeni, jasno, ne? Tukaj imamo celotno proizvedeno presežno vrednost, tukaj imamo celotno količino proizvedene vrednosti, ne? Po kateri se blaga prodajajo in, kot vidimo, ustreza celoten profit in celotna količina cen, pač tej celotni količini vrednosti in celotni količini presežne vrednosti. In jasno enako, povprečna profitna mera, cenovna profitna mera je v agregatu enaka povprečni vrednostni profitni meri. To so tri Marksove agregatne enakosti, okoli katerih je bilo prelito preveč črnila, ker so pač res nekaj čist prozaičnega. No? Ok, temu se bomo mogoče še vrnili, ampak ker res nimamo več veliko časa, vsaj glede na to, koliko še sem jaz tukaj pripravil stvari, pejmo za enkrat naprej. To je bila zdaj samo demonstracija te moje trditve, da se stvari prodajajo po cenah, ne pa po vrednostih, ne spreminja dejstva, da je Marksova teorija vrednosti tisti aparat, s katerim bomo zadeve raziskovali. Ok, zdaj iz tega, kar sem ravno kar povedal, sledi naslednje. In bear with me, to je zdaj mogoče malo tehnični del predavanja.
Individualna stroškovna cena posameznega blaga, kakšnega kapitala, se lahko zniža pod povprečno družbeno stroškovno ceno tega blaga, mogoče je bilo bolj, če uporabljam besedi stroški. V glavnem, individualni stroški posameznega blaga nekega kapitala se lahko znižajo pod povprečne družbene stroške tega blaga, če ta prvi kapital začne izkoriščati neko povsem novo iznajdbo. Torej, če postane tehnološko bolj razvit. Niti ni važno, zakaj je tehnološko bolj razvit, oziroma je bolj produktiven od svojih tekmecev. Spet, ni važno, zakaj je bolj produktiven, recimo, da je bolj produktiven. To pomeni, kot sem prej rekel, da v istem času z isto količino dela proizvede dvakrat več uporabnih vrednosti. Zdaj, to pomeni, da lahko ta kapital zaradi nižjih individualnih stroškov na trgu realizira višji profit od povprečnega, čeprav ni proizvedel čist nič več presežne vrednosti, samo svoje stroške je znižil. Višja produktivnost sama po sebi ne pomeni, da nastaja kaj več presežne vrednosti in s tem profita, pomeni, da samo nastaja več uporabnih vrednosti, da nastaja več outputa. Zdaj, če je dvakrat višja produktivnost, če se je produktivnost nekega kapitala zvišala za dvakrat, to sam pomeni, da lahko izvaja produkcijo iste mase uporabnih vrednosti, iste mase dobrin po približno dvakrat nižjih stroških. Oziroma, kar je isto, da lahko proizvaja dvakrat več uporabnih vrednosti, dvakrat več mis po istih stroških, kot vsi ostali, ki so manj produktivni. Zdaj, stroškovna cena na enoto posameznega blaga, strošek, ki ga ima ta naš nadpovprečno produktiven kapitalist na posamezno blago, je zaradi njegove višje produktivnosti, kot sem prej rekel, nižja od stroškov, ki jih imajo vsi ostali kapitalisti, s katerimi on tekmuje. Ne? Ampak iz tega seveda sledi, da je, ker je produkcijska cena določena stroškovno ceno, iz tega sledi, da je individualna produkcijska cena posameznega blaga tega nadpovprečno produktivnega kapitalista isto nižja od povprečne družbene produkcijske cene posameznega blaga pač vseh ostalih kapitalistov, ki so samo povprečno produktivni. Ampak, in to je pač zdaj zares pomembna stvar, zaradi pritiska tržne konkurence lahko ta naš nadpovprečno produktiven kapitalist vsem prodaja svoje produkte po povprečni družbeni produkcijski ceni vseh ostalih kapitalistov. Čeprav ga je produkcija njegovega posameznega blaga stala manj, kot je ostala vse druge kapitaliste. Čeprav je imel nižje stroške, kot vsi ostali kapitalisti, bo lahko prodajal po taki ceni, kakor da je imel iste stroške, kot vsi ostali kapitalisti. Ne? Zdaj, ker je ta njegova individualna stroškovna cena, ker je njegov individualni strošek nižji od družbenega povprečnega stroška, si pridobi nekaj, čemu reče Marx, posebni profit. In ta posebni profit ni nekaj, kar bi bilo ustvarjeno na novo, ne? Se sem rekel, pač višja produktivnost ne pomeni, da je kaj presežne vrednosti ustvarjene na novo, ampak pomeni samo to, da si je naš nadpovprečno produktivni kapitalist v menjavi pridobil presežno vrednost iz rok vseh ostalih kapitalistov, ki se bojo pač mogli zadovoljiti z profitom, ki je nižji od povprečja. In ta presežni profit, ki si ga je pridobil nadpovprečno produktiven kapitalist, je enak razliki med njegovo individualno produkcijsko ceno, med njegovimi individualnimi stroški in družbeno produkcijsko ceno, družbenimi stroški. Naš kapitalist si je prisvojil presežno vrednost v menjavi, čeprav njegovi delavci niso proizvedeli nič več vrednosti oziroma presežne vrednosti. Ne? Zdaj, ta ugotovitev razlaga osrednji mehanizem oziroma princip delovanja kapitalistov v kapitalističnih gospodarstvih. Konkurenčni boj se izvršuje predvsem prek tega mehanizma posebnega profita oziroma superprofita, nekateri marksisti imenujejo pač to superprofit, torej skozi neprestane tehnološke inovacije, ki omogočajo posameznemu kapitalistu, da niža svoje individualne stroške, ampak hkrati še vedno prodaja svoje blago po povprečni tržni ceni. In zdaj, kaj sledi iz te ugotovitve? To, da ko zaradi pritiska konkurence vsi kapitali uvedejo tehnološko inovacijo, uvajanje tehnoloških inovacij namreč ni nekaj, kar bi pač vsi kapitalisti naenkrat naredili, nekdo je prvi in nekdo je zadnji, torej, ko pa vsi uvedejo tehnološko inovacijo in si znižajo svoje individualne stroške, pa se zniža pa tudi povprečna tržna cena, po kateri so prodajali. Ne? In kaj se zdaj tukaj zgodi? Produktivnost se je dvignila. Produkcija fizičnega outputa se je dvignila. Več dobrin, recimo dvakrat več dobrin je bilo proizvedenih, dvakrat več oprijemljivih konkretnih miz je bilo proizvedenih,
ampak vrednosti oziroma cene te posamezne mize pa niso narastle. Niti niso ostale enake, ampak so padle. In to je osrednje protislovje kapitala in s tem kapitalizma. Poleg tega, da so posamezne cene posameznih produktov padle in s tem seveda tudi profitna mera, se je spreminjala tudi vrednostna sestava kapitala. Večji del kapitala predstavlja mrtvo delo oziroma konstantni kapital, torej stroji in surovine, manjši del kapitala pa predstavlja živo delo oziroma variabilni kapital, torej delovna sila. Ne? In če je delovna sila edini vir nove vrednosti in presežne vrednosti, vemo, kaj iz tega sledi. Torej, kapitalističen razvoj se je zgodil na račun tistega, kar v zadnji analizi sploh omogoča ta razvoj. Ne? Ekonomska dejavnost oziroma ekonomski razvoj je v kapitalizmu temeljno odvisen od novo ustvarjenega profita oziroma od novo ustvarjene presežne vrednosti, ki jo lahko kapitalisti investirajo v razširjanje svojih podjetij in prek katerih tudi država, na primer, financira svoje projekte, ker državni davki, iz katerih se financira država, so samo dedukcija od presežne vrednosti, ki so jo proizvedli delavci v produkcijskem procesu. Zdaj, razložili smo torej, razložili smo, zakaj višja produktivnost, ki jo omogočajo investicije v tehnološki napredek, torej v bolj napredna produkcijska sredstva, ki omogočajo, da se proizvaja več fizičnih dobrin z enako količino človeškega dela. Zakaj to ne poveča mase novo proizvedene presežne vrednosti? Ena ura družbeno potrebenega in enako intenzivnega dela je vedno ena ura družbeno potrebenega in enako intenzivnega dela. Ne glede na to, koliko veliko uporabnih vrednosti je v tej eni uri proizvedenih. Razložili smo tudi, zakaj navkljub temu na videz samouničujočem početju kapitalisti neprestano investirajo v tehnologijo in ustroje in torej višajo produktivnost dela. Namreč, čeprav s tem na agregatni ravni, torej na razredni ravni, ne ustvarijo več vrednosti oziroma presežne vrednosti, si pa posamezni kapitalist od drugih kapitalistov oziroma bolj natančno od njihovih delavcev pridobi več že proizvedene presežne vrednosti v sferi menjave. Višja produktivnost dela mu zaradi tržnih mehanizmov konkurence, zaradi mehanizma cen omogoči, da si prisvoji presežno vrednost od delavcev, ki so zaposleni pri njegovih konkurentih. In iz tega sledi, da posamezen kapitalist, ki je pod pritiskom, da posamezen kapitalist pod pritiskom tržne konkurence počne ravno tisto, kar je za kapitaliste kot razred, torej za, kar je z vidika sistema uničujoče, kar je iracionalno. Ampak takšna je iracionalna racionalnost kapitalizma. Kar je produktivno, kar je racionalno, kar je edino smiselno za posameznega kapitalista, je uničujoče, je iracionalno za vse kapitaliste, torej za kapitaliste gledane kot razred, za kapitalizem gledan kot sistem. Zato Marx pravi, da je kapitalizem sam procesuirajoče protislovje. Da je kapital sam procesuirajoče protislovje. Kapital skos stremi k temu, da bi zmanjšil delovni čas na minimum, ampak po drugi strani pa delovni čas postavlja kot edino mero bogatstva. Ne? Ok, zdaj mogoče še en zelo kratek citat, Marksov citat, glede protislovnosti kapitala, ki se mi zdi, da tako dobro zajame, no? to povzame, to, kar smo zdaj povedali. Takole pravi Marx, v najbolj splošnih potezah je protislovje v tem, da vsebuje kapitalistični produkcijski način tendenco po absolutnem razvoju produktivnih sil, torej, da vsebuje tendenco potem, da se produktivnost stalno viša, ne glede, nadaljuje Marx, ne glede na vrednost in v njej vsebovano presežno vrednost in tudi ne glede na družbene odnose, v katerih se odvija kapitalistična produkcija. Medtem, ko je na drugi strani njegov cilj, da ohrani obstoječo vrednost kapitala in jo v največji meri poveča. Ok, zdaj smo s tem zaključili, pa stopimo en korak nazaj k malo bolj zgodovinski, mogoče analizi. Zdaj, nič še nismo eksplicitno rekli o Marksovem zakonu o tendenčnem padanju profitne mere. Zdaj sem samo razložil ozadje, ki je potrebno, da razumemo, kaj je ta njegov zakon. Tako da, mogoče par besed o tem, kako je sploh nastal Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere, pol pa razložimo, kaj je Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere. Zdaj, klasični politični ekonomisti, kot sta Smith pa Ricardo, so že dolg nazaj ugotovili, da obstaja čist empirični trend, da obstaja empirično dejstvo, da profitna mera pada. Da profitna mera pada v kapitalizmu in ko so ga skušali teoretsko razložiti na podlagi njihovih teorij vrednosti, so ponovato vsaj implicitno prišli do dveh sklepov.
Prvič, da mora z razvojem kapitalizma ta profitna, povprečna profitna mera past nujno in da mora biti padati sekularen. Torej, da mora padati v neskončnost, linearno in v neskončnost. Po Ricardu profitna mera pač pada do neke, do neke nične točke. In drugič, mislili so, da so vzroki za padanje profitne mere naravni. Torej, da ne izvirajo iz družbe, oziroma da ne izvirajo iz kapitalistične organizacije družbe, da ne izvirajo iz tega protislovja med uporabno vrednostjo in vrednostjo, o katerem govorimo, ampak da, da pač izvirajo iz pač čist nekih naravnih zakonov, da izvirajo iz zakonov narave. Ricardo, če zelo na hitro povzamem njegovo razlago padanja profitne mere, on je lociral vzrok za to padanje v absolutnih mejah rasti, ki domnevno obstajajo zaradi padajoče rodovitnosti zemlje. Po Ricardu se neka fiksna količina vrednosti razplete v tri elemente, v mezdo, profit pa v rento. In zdaj, če je višina rente določena z razliko med produktivnostjo najboljše pa najslabše zemlje v obdelovanju, višja, kakor je razlika med najboljšo pa najslabšo zemljo v obdelovanju, potem je višja je renta. In višina mest je pa določena z povpraševanjem in ponudbo. To je bil nek cop-out Ricardov. No, na podlagi tega je Ricardo čist upravičeno sklepu, da z napredkom v razvoju, torej ko število prebivalstva narašča, ko se kapitalizem razvija in ko je treba proizvajati tudi z manj produktivno, z uporabo manj rodovitne zemlje, da bo renta naraščala. Če je renta tista razlika med najmanj produktivno zemljo v obdelovanju pa najbolj produktivno zemljo v obdelovanju, potem očitno, da ko bo vedno manj rodovitna zemlja bila obdelovana, da bo ta razlika, torej renta, samo naraščala. Ne, in potem je nadalje sklepil, da naraščajo tudi mezde, ker narašča cena žita. Žito je pač bil po Ricardu nek, mislim, sej je bil, glavni artikel potrošnje delavcev in če pač naraščajo cene žit, potem bojo očitno naraščale tudi mezde, v katero bi, morajo biti vključene te cene žita. No, ampak zdaj, če je vrednost fiksna in če, so tako rente, in če se tako rente kot mezde povišajo, pa mora nujno tretja spremenljivka v tej enačbi past. Ne, torej, profit mora nujno past, če se rente in mezde zvišajo, ta vrednost, v katero so vse tri seštevanje, katerih nastane, je pa fiksna. Ne, in zdaj, Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere je nastal na podlagi te Ricardove, pa tudi Smithove, deterministične in naturalistične razlage empiričnega trenda, ampak je popolnoma kvalitativno drugačen od njunih formulacij. Ne, takole pravi Marks sam. Kot zakonitost kapitalističnega produkcijskega načina se je pokazalo, da ima njegov razvoj to posledico, da se relativno zmanjša variabilni kapital v primeri s konstantnim kapitalom in v primeri s celotnim zaposlenim kapitalom. To pomeni le, da zaradi posebnih produkcijskih metod, ki se razvijajo v kapitalistični produkciji, isto število delavcev, ista količina delovne sile, ki jo daje na razpolago variabilni kapital, spravi v istem času v gibanje enako, torej spravi v istem času v gibanje če dalje večjo količino konstantnega kapitala. Ne, in ta, torej, za Marksa je ta tendenca padanja profitne mere samo poseben kapitalističnemu produkcijskemu načinu lasten izraz napredovanja produktivnosti, napredovanja, napredujočega razvoja družbene produktivnosti dela. Ne? To je torej Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere. Zakon je, da če v kapitalizmu profitna mera postopoma pada, to pač vidimo na podlagi statističnih podatkov, to ne moramo vnaprej deducirati iz teorije, če torej v kapitalizmu profitna mera postopoma pada, potem Marks predlaga teoretsko razlago, da je glavni vzrok za ta padec naraščajoča produktivnost oziroma vedno večje investiranje v tehnologijo in stroje. To relativno izriva delovno silo iz produkcijskega procesa. Človeško delo je tisto, kar ustvarja vso presežno vrednost in s tem profite. In teorija krize, ki jo lahko zgradimo na podlagi te Marksove razlage, je pa, da povprečna profitna mera, to je razmerje med celotno novo nastalo presežno vrednostjo pa investirano vrednostjo, zaradi izrivanja delovne sile iz produkcije postopoma pada, dokler zaradi pomankanja investicij v produkcijo ne pride do krize.
V krizi se z pač uničenjem te investicije, kapitalske investicije, obstoječe kapitalske vrednosti prek bankrotov, pa odpisov dolgov, pa odpuščanj, pa nižanja stroškov dela, vsega tega, kar se zdaj v Grčiji dogaja, pa pač tudi povsod drugod, ampak tam najbolj v oči sili, da se prek vseh teh mehanizmov zniža imenovalec tega ulomka. Torej, da se zniža celota investiranega kapitala. Če se zniža imenovalec tega ulomka, se seveda poviša količina na drugi strani enačbe, torej se dvigne profitna mera. In ko je profitna mera spet visoka po krizi, je visoka tudi stopnja rasti kapitala in s tem stopnja investicij, gospodarstvo raste, brezposelnost pa pada. Zdaj, Marksov zakon ne implicira, sej smo že blizu konca, Marksov zakon ne implicira dolgoročnega in linearnega, neskončno padajočega gibanja oziroma padca profitne mere, kakor so bili prepričani klasični politični ekonomisti, ampak priznava, da obstajajo tudi protitendence. Torej, da je sicer res, da produktivnost v kapitalizmu stalno narašča, ampak hkrati pa tudi kapitalisti poslužujejo raznih metod, kakor je podaljševanje delovnega dneva, pa intenziviranje delovnega procesa in podobnih zadev, ki kompenzirajo ta učinek naraščajoče produktivnosti na profitno mero. Ne? Ali pa konc koncev je sama ta naraščajoča produktivnost, ki povzroča, da se vse pocenjuje, ne, da cene blaga padajo, je vzrok, da tudi profitna mera delno narašča. Namreč, če se pocenijo kapitalske dobrine, če se pocenijo zaradi naraščajoče produktivnosti blaga, ki jih kapitalisti v svoji produkciji porabljajo, ja, očitno bojo potem oni tudi manj denarja mogli investirati v produkcijo, torej bo spet tisti imenovalec nižji in bo profitna mera višja. Tako da, samo na hitro to, da Marksov zakon torej predvideva, da profitna mera pada, pa narašča, pa pada, pa narašča. Nič drugega, ne to, kot sta mislila Ricardo pa Smith, da v neskončnost pada. Ok, zdaj, preden gremo na zaključek, bi sam še rad upozoril, da Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere ni nek formalni matematični dokaz, da more profitna mera nujno past pod vsemi pogoji. Nobene matematične nujnosti ni, da profitna mera pade. Marksov zakon je zgolj ena od možnih teoretskih razlag, zdaj že 300 let trajajočega empiričnega dejstva, da profitna mera pada. Marksov zakon je, da je zvišanjem produktivnosti, z naraščanjem organske sestave kapitala, zvezano padanje splošne profitne mere. Zdaj pa, če se obrnemo pač k empiričnemu svetu in pregledamo statistične podatke, kot so to naredili nekateri marksovski ekonomisti, kot so Alan Freeman, Andrew Kleiman, Guglielmo Carcetti, Michael Roberts, jih je kar veliko. Skratka, če preučimo, ali ta Marksova teoretska razlaga sovpada s temi empiričnimi podatki, torej, a je najboljša teoretska razlaga teh empiričnih podatkov, ugotovimo pač, da ja, odgovor na to vprašanje se vsaj zaenkrat zdi pritrdilen. Skratka, treba je ločevati med Marksovim zakonom, ki je specifična teoretska razlaga empiričnega dejstva, in tem empiričnim dejstvom samim. Marksova razlaga ni, kot pravi Mihael Heinrich, razlaga zakona. Ta zakon, Marksov zakon, je že razlaga sama, nič drugega. Ni razlage zakona, zakon je razlaga. Ne? In Marks v kontra Heinrich nikjer v tretjem zvezku kapitala, kjer pač podrobno raziskuje ta zakon, ne trdi, da more profitna mera matematično nujno pod vsemi pogoji past, ne glede na konkretne okoliščine. Profitna mera nujno matematično pade zgolj, če izuzamemo tiste protitendence, o katerih sem govoril. Zgolj, če predpostavimo, da organska sestava narašča, torej, da produktivnost narašča, da je vedno več mrtvega dela v primerjavi z živim delom in držimo stopnjo presežne vrednosti, na primer, konstantno. Takrat pač more nujno profitna mera padati. Ampak takoj, ko pa pustimo, da se stopnja presežne vrednosti spreminja, torej, ko dovolimo kapitalistom, da višajo intenzivnost dela, da bolj izkoriščajo svoje delavce, pa če lahko ta padec kompenziran. Ok, tako da sam še zadnjič, Marksov zakon o tendenčnem padanju profitne mere ni napoved neke neizogibnosti
pač napoved neizogibnosti padanja profitne mere. Ta zakon je razlaga že 400 letja obstoječega empiričnega dejstva, da pač obstajajo obdobja gospodarske rasti, ko so profiti visoki, ko je profitna mera visoka, pa obdobja gospodarskih recesij, ko je profitna mera nizka. Nikjer ni Marx trdil, niti da je odkril to empirično dejstvo padanja profitne mere, niti da je dokazal kakršnokoli matematično nujnost. Ok, zdaj mogoče, res sem malo prehiter konc napovedal, sam še pred tem bi se obregnul ob to, kaj je z financami. Torej, a ni res, da, mislim, kako, zdaj smo govorili veliko o profitni meri, pa o naraščanju produktivnosti, pa o teh stvareh, a pa kaj pa je z finančnimi baloni, pa s špekuliranjem, pa bančnimi krizami, pa pač temi stvarmi, o katerih govorijo novinari, pa mediji, mislim, akademiki, pa ekonomisti in tako naprej. Zdaj, vsaj na prvi pogled se zdi, pač da Marksova teorija vrednosti, pa ta njegov zakon o tendenčnem padanju profitne mere, ne more ničesar reči o finančni sferi, da ne more ničesar reči o špekulacijah, pa o bančništvu, pa o bančniških krizah in podobnih stvarih, ampak zelo hitro lahko odkrijemo, da to ne drži. Ne, Marx priznava, da kreditni sistem in finančne špekulacije zelo močno prispevajo k manifestaciji krize, torej, da so njen neposredni vzrok. Ampak poudarja, da so to samo časovno omejeni mehanizmi, špekulacije, zadolževanje in tako naprej, samo časovno omejeni mehanizmi, s katerimi kapitalisti poskušajo zakasniti neizbežen pritisk splošnega padanja profitne mere in k katerim so se zatekali ravno zato, ker profitna mera res pada. Ne, oziroma, ker je dejanska produkcija vrednosti v krizi. Torej, zlorabljanje kreditnega sistema in pa neodgovorne finančne špekulacije ne morejo biti temeljni vzrok ekonomske krize. Ne? So pa obratno tista pač zadnja obupana reakcija na njeno grozeče in vse bližnje udejanjanje. Ne? To finančno špekuliranje in nepremočninsko trgovanje ne ustvarja nič vrednosti. Stalno ponavljam, da vrednost nastaja samo v produkciji, v dejanski produkciji, ne pa tudi v sferi cirkulacije. Ne? Zato pač po Marksu ti mehanizmi ne morejo vsaj ne v temelju prispevati k kapitalističnim krizam. Čeprav, kot sem rekel, sam priznava, so vedno špekulacije, praktično vedno špekulacije in finančni baloni, tisto, kar se zgodi par let preden se udejani neka taka velika kriza, kakršna je bila velika recesija iz leta 2008 in v kateri še zdaj živimo. Mogoče še tako, Marx nekje mislim, da v prvem zvezku kapitala navrže, da se površnost politične ekonomije kaže ravno v tem, da gleda v ekspanziji in kontrakciji kredita vzrok izmeničnih period industrijskega cikla, čeprav sta pa v bistvu samo simptoma teh kriz. Ampak o tem več, če bo koga slučajno zanimalo v tistem predavanju, ki sem ga že imel, ki sem na začetku napovedal, da ga lahko najdete na YouTube-u, ker pač nimamo zdaj časa. Tako da, če zaključam, kapital more proizvajati vse več vrednosti. Kapital more proizvajati vse več presežno vrednosti, to je pač njegov edini cilj. Tisto, kar omogoča v kapitalizmu, kapitalistom, da investirajo, tisto, kar omogoča, da imamo produkcijo česarkoli, je pač presežna vrednost. Če ni presežne vrednosti, ni važno, koliko bi neki zadovoljili človeške potrebe ali pa koliko rabimo določene dobrine. Če ni profitabilno, nihče ne more tega proizvesti, ker tržna konkurenca to preprečuje. Ne? Ampak ravno pri izvrševanju te naloge samooplajanja, kakor smo videli, kapital samega sebe stalno omejuje. Ne? V nekem momentu je pač že proizvedene presežne vrednosti, ki jo kapital investira, enostavno toliko velik, da na novo proizvedena presežna vrednost ne zadošča več za nadaljno, za nadaljevanje akumulacije kapitala na višjem nivoju. Ne? In to so ugodni pogoji pač za nastanek posplošene kapitalistične krize. Mogoče samo še kratka digresija, res tik pred koncem, ker sem lih danes, sem se z nekom pogovarjal in se mi zdi, da je to sploh na levici premalo poudarjeno. No? Do posplošenih kapitalističnih kriz ne prehaja zaradi neodgovornosti ali pa zaradi pohlepa
ali pa zaradi neke vse splošne zločesti politikov, pa ekonomistov, pa kapitalistov. Do kriz prihaja zaradi principov delovanja tega sistema samega. Ne glede na to, koliko so posamezni ekonomski agenti, humanitarni ali pa koliko so hudobni. Marx je o tem govoril vsaj na tak impliciten način, ko je v prvem zvezku kapitala razdelil tako imenovan blagovni fetišizem. Torej, ko je govoril o predmetenju družbenih določb produkcije in subjektivizaciji materialnih temeljev produkcije. To se zelo učeno sliši, ampak pomeni samo to, da v kapitalizmu, kakorkoli se že to bizarno sliši, ljudje postanejo stvari, stvari postanejo pa ljudje, oziroma postanejo subjekti. Stvari postanejo tisto, kar ima moč, ljudje pa postanejo tist pasivni predikat, s katerim ta postvareli subjekt, ta neka stvar upravlja. In posledice tega je, da je pač temeljna forma izkoriščanja, o tem pa mislim, da je kolega Sašo govoril na svojem predavanju, temeljna forma izkoriščanja, ki obstaja samo v kapitalizmu, to je pač ta ekstrakcija presežne vrednosti, radikalno drugačna od izkoriščanja v predhodnih družbah. Izkoriščanje v feudalizmu ali pa v sužnji lastniških družbah je bilo v temelju osebno. Odvisno je bilo od lakomnosti, odvisno je bilo od pohlepa, odvisno je bilo od izprijenosti vladajočega razreda, ampak s kapitalizmom pa izkoriščanje v svojem temelju postane neosebno, ekonomsko. Kar pomeni, da obstaja ne glede na to, koliko so kapitalisti, koliko je vladajoč razred hudoben ali pa koliko je dobrohoten. Verjetno pomaga, če si tudi hudoben zraven, da te ne moti to, da izkoriščaš ljudi, ampak ni pa to tisto, kar v temelju povzroča izkoriščanje. Kapitalist, ki noče izkoriščati svojih delavcev, pač zaradi tržne konkurence slej ko prej propade in se pridruži rezervni armadi delavstva, in je hiter na drugi, se znajde na drugi strani. In v tem smislu ti objektivni postvareli, v stvar spremenjeni družbeni odnosi, kapital je tak, v stvar spremenjen postvarel družbeni odnos, vladajo tudi pač kapitalistom. Vladajo tako delavcem kot kapitalistom. Ker kapitalist ni, kot smo ravno kar videli, neformalno gledano svoboden, da pač počne v svoji tovarni karkoli hoče. Neprestano mora revolucionirati produkcijski proces, neprestano mora uvajati nove tehnološke inovacije, neprestano mora uvajati stroje, s katerimi si dviguje produktivnost, ne glede na to, kakšna je njegova osebna volja, kakšno je njegovo osebno mnenje o tem. In to je tudi eden izmed glavnih razlogov, zakaj delavsko lastništvo podjetij v okviru kapitalizma, v okviru kapitalističnih produkcijskih odnosov, v okviru neke posplošene tržne produkcije samo po sebi ne spremeni ničesar. Žal je naloga, ki je pred nami veliko bolj zahtevna od tega, da samo vzpostavimo neke delavske kooperative in da med seboj delavci tekmujejo na trgu. Ni važno, a bo neka delavska kooperativa nadzorovala posamezno tovarno ali bo nek kapitalist s cilindrom na glavi pa cigaro v ustih, oba bosta mogla, tako ta delavski koncil, ta delavska kooperativa, kot ta kapitalist s cilindrom na glavi bo jo mogli izkoriščati, ali pač v primeru delavcev sami sebe, v primeru kapitalista bo pač kapitalist izkoriščil svoje delavce. Tržna konkurenca je tista, ki sili nadzornike produkcijskih obratov v to tekmovanje, višanje profitov in nižanje stroškov. Tako da ja, mislim, po Marksu je za razumevanje tega periodičnega padanja profitne mere, ki je temeljni, ampak vedno samo posredni vzrok za kapitalistične krize, nujno razumeti učinke višanja produktivnosti dela, ki smo jih razložili bolj na začetku in ki so povezani, temeljno povezani z dejstvom, da so v kapitalizmu več dobrine, več kot samo to. V kapitalizmu uporabne vrednosti, dobrine, konkretne mize niso samo pač to, ampak so tudi blago. So čutno, nadčutna stvar, kot temu pravi Marx v kapitalu. In to padanje profitne mere obstaja samo v kapitalizmu in je posledica tega osrednjega imperativa, ki spet obstaja, tržnega imperativa, ki spet obstaja samo v kapitalizmu. Ta imperativ absolutnega in nikoli končanega višanja produktivnosti dela, ki ga tržna konkurenca zahteva ne glede na našo voljo, je proizvaja pač razne družbene nekoristnosti, onesnaževanje narave, brezposelnost in tako naprej.
Konflikt, ki se dogaja med družbenimi produkcijskimi odnosi, med to družbeno platjo kapitalizma in produktivnimi silami, med to materialno-tehnično stranjo, platjo kapitalizma na drugi strani, ta konflikt se izraža kot tendenčno padanje profitne mere. Ta konflikt med uporabnimi vrednostmi in vrednostmi, kjer v kapitalizmu torej nenehno revolucioniranje oziroma razvijanje teh produktivnih sil stalno pritiska na družbena razmerja, na družbene odnose in kaže, da je treba te kapitalistične družbene odnose preseči. Tako. Vidim, da imamo še 20 minut časa za kakšno vprašanje, ki so povezana ali pa ne povezana s predavanjem. Padanje profitne mere ni stalno, pa enkrat pada, enkrat se viša. Ko je potem krivo za gospodarske krize? A še slučajno kakšno vprašanje? Lahko kar, pa bom potem nadal bil odgovor. Meni se zdi, da vsaj kar smo povedali v zadnjih predavanjih, pač predvsem temelji na tej teoriji vrednosti in pač meni se zdi, da smo to, če smo naredili kako analizo zadaj za to teorijo vrednosti, da smo dosti premalo, da smo bolj manj zgolj asertirali, da je delo edini vir vrednosti. In pač meni se zdi, da tudi to, tudi če imamo, delujemo na tej premisi, pač ne moramo se zanašati na neko pretirano empirično moč, ker pač mislim, ena kontradikcija, ki jo verjetno poznate, pač the grand contradiction, je kaj, mislim, če imamo gospodarsko panogo z bolj labor intensive produktom in gospodarsko panogo z manj labor intensive produktom, pač potem bi naj bi bila profitna mera, pač oziroma profit v ampak tu v tem diagramu vi predpostavljate na tržno konkurenco med 1 in 2, ne. Ni pa tržna konkurenca med proizvajalci Renault in proizvajalci Frutabele, ne. Pač mislim, tu ni tržna konkurenca in zakaj pač potem s te mehanizmi izravnave pač ne delujejo, ne. Potem še drugo vprašanje, če se smem dovoliti to expression, ne, oziroma se spet razdeljam dva dela, ne, pač zakon tendenčnega padanja profitne mere. Pač mislim, v klasični ekonomiji je bil konsenz, da obstaja zakon tendenčnega padanja profitne mere. Iz mojega branja zgodovine ekonomije, to je v 20. in 21. stoletju, se nekako kaže, da to sploh ni več empirični konsenz in da se sprašujejo. Ampak če predpostavimo, da ok, ja, pač meni se zdi, pač ok, osnovna oziroma inherentna lastnost kapitalizma je torej po Marxu, da pač oziroma posledica kapitalistične obdelitve kot tako je, da pada tendenčna profitna mera. Ampak po eni strani pa pravi, da ja, ok, obstaja pa tudi proti tendenci. Pač, na koncu konca je pač to do neke mere tautologija, pač profitna mera pada, razen če ne pada. Ne? Pač imamo nekaj empirične moči. Zaradi tega, ker pač meni se zdi, pač te določene tendence so prav tako inherentne kapitalizmu, pač dinamične inovacije, pač se gospodin Punt Šumpetrovi izrazi pač kapitalizem kreativno uničenje, se pravi, da pač imamo pač na eni strani, ok, lahko imamo, če predpostavimo, da velja zakon opadanje tendenčne mera, na drugi strani pa imamo spet te proti tendence in pač na koncu konca pač vedno postanemo, pač nam ni jasno, kaj nam sploh pove ta zakon o tendenčnem padanju tendenčne mera. Hvala. Dobro, na prvo vprašanje, ki je bilo povezano z padanjem profitne mere, vse sem hotel, mogoče nisem bil najbolj jasen razložiti, kdo je kriv, pa kdo ni kriv. Ne? Ne vem, kaj pridobimo s tem, razen mogoče za namen politične agitacije, da krivimo kapitaliste, da so bili krivi. Ne? In mogoče je tudi to bolj bizarno, ravno tudi v kapitalizmu, sploh nišče ni nujno kriv. Ne, nišče ni bil, ni nobenega zlobnega kapitalista ali pa bankirja, ki je tisti, ki je zakrivil pač to, kar se je zdaj zgodil, ampak se je vse na neki neosebni družbeni ravni dogajal, ravno zaradi tega, ker obstaja trg, ker je produkcija ni zavestna, ampak je prepuščena tržnim vihanjem in mi proizvajamo slepo, ne, na nek način. Vsak kapitalist v svojem oskem produkcijskem, posameznem produkcijskem obratu proizvaja, ne glede na to, a je neki za družbo dober, ni dober, ne glede na to, kakšna je profitna mera, ampak proizvaja zato, da bi svojo profitno mero dvignil.
Ne zato, ker je hudoben, ne zato, ker je egocentričen, ampak zato, ker pač mu druge ne preostane, da to ga tržna konkurenca sil more stalno višati to svojo profitno mero. In kaj je pa agregatni učinek tega? Agregatni učinek tega je pa to, kar sem poskusil danes razložiti. Torej, da ko vsak posamezni kapitalist viša svojo individualno profitno mero, tako da uvaja nove tehnološke inovacije, da uvaja stroje, da torej viša produktivnost, da na agregatni ravni to nič več vrednosti ne proizvede, čeprav temu posameznemu kapitalistu prinese več vrednosti, več presežne vrednosti. Ne? On si jo namreč s to višjo produktivnostjo samo v menjavi pridobi. On mora si smiselno si je predstavljati družbo, kapitalistično družbo, kot nek velik bazen, kjer, v katero se steka vsa vrednost, vsa presežna vrednost, ki jo kapitalisti proizvajajo. Ne? In zdaj, iz tega bazena se pa nazaj izteka ta presežna vrednost, glede na to, kako premeten je vsak posamezen kapitalist, kako, če glede na to, kakšne metode uporablja, da si je čim več prilasti, da se čim več tega deleža prilasti. Tako da, ja, jaz bi rekel, da pač nihče ni kriv in nobene zveze to nima z tem, mislim, da si omenil, da če je res, da profitna mera ne pada v neskončnost, ampak da lahko tudi narašča, ne vidim, kako to razveljal tega argumenta. Tako da na tej točki mogoče, če bi še malo razširil to, kar si mislil vprašati, ker ne vem, kako nadaljevati, glede tega, ki si rekel, ki si omenil, da je problem, da profitna mera ne pada pač linearno. Mislim, kaj v tendenčnem od zakona o tendenčnem padanju profitne mere, oziroma kako ta zakon kaže na vzroke kriz? Spet. Mogoče se nismo najbolj razumeli. Ne vem, kako sam kaže, ampak to, kar kaže, to, kar kaže na temeljne vzroke kriz, sem jaz nekako poskušal tekom predavanja podati s tem, ko sem govoril, kakšni so vplivi višanja produktivnosti na profitno mero. Torej, rekel sem, da če je profitna mera nizka, da takrat nastane kriza. In pa smo se vprašali, ok, pa kdaj je profitna mera nizka? A mora biti nizka? Zakaj je nizka? In smo ugotovili, da je nizka zaradi tega, ker tržna konkurenca sili vse kapitaliste, da skozi višajo svojo produktivnost in s tem nižajo agregatno profitno mero. Ne, tako da to bi jaz rekel. Vzrok kriz, kapitalistični kriz, ta temeljni vzrok, je, da je profitna mera nizka. Profitna mera je pa nizka, zato ker trg sam sili vse kapitaliste, da višajo svojo produktivnost. A je to mogoče? Ja. Okay. Glede tega pa, par stvari je bilo. Prvič... Če lahko poroviš vprašanje. Kaj? Če lahko poroviš vprašanje. Ja, bom šel postopoma. Prvi očitek je bil, prvi pomislek je bil, da nismo bili najbolj znanstveni, niti danes, niti na preteklih predavanjih, ker smo preveč predpostavljali stvari, kar konc koncev skozi očitamo neoklasični ekonomiji, bolj malo smo pa razlagali. Zdaj, jaz ne vem, če smo res bolj malo razlagali, vse pa strinjam, da smo kar nekaj predpostavljali naredili. Ampak jaz bi bil tukaj dost pragmatičen. Obstaja kar nekaj marksistov, ki poskuša pokazati, da je Marx dokazal, da je Marx nek logični dokaz razvil v prvem zvezku kapitala, v prvem poglavju, da obstaja vrednost in da je ta vrednost določena z družbeno povprečnim delovnim časom in da je samo delovna sila vir vrednosti. Ne? Jaz mislim, da nimam tega dokazal. In jaz mislim, da tudi on ni tega hotel dokazati. Jaz ne vem, kaj pomeni, da dokažeš, da je vrednost določena z družbeno potrebnim delovnim časom ali pa da je edini ver vrednosti človeško delo. Mogoče je tukaj že sam kontrafaktičen primer, torej če bi imel samo, ne, če bi imel popolnoma avtomatizirano produkcijo, kjer ni nobenega delavca, mogoče ta kontrafaktičen primer pokaže, kako smiselno je iskati vir vrednosti v ljudeh, v nekem družbenem procesu, v nekem družbenem odnosu, v katerega so vpleteni ljudje, kakor pa kot nek atribut strojev. Ker, ne, če si predstavljamo popolnoma avtomatizirano produkcijo, kjer nihče ne hodi v službo in nihče ni plačan, ker pač vse stroje proizvajajo, mi pa hodimo v službe zato, ker je treba kaj proizvajati. Torej, če bi vse stroje namesto proizvajali, pa nihče nima mezde, nihče nima plače, kaj se pol zgodi? A denar obstaja? Ne? Tako da, to je tako kontrafaktičen primer, čist za zanimivost. Bolj neposreden odgovor na tvoje vprašanje je pa ta, da jaz
marketing teorijo vrednosti obravnavam tako, kot bi katerokoli znanstveno razlago. Torej, pač ne, jaz znanstveno teorijo razumem kot nek nabor trditev o empirični resničnosti, pač ne, verjetno se vsi strinjamo o predpostavki metodološkega naturalizma, ne, ne morejo postajati nadnaravni pojavi, skratka, nek nabor trditev, nabor hipotez o empirični resničnosti, ki jih lahko ali razveljavimo ali potrdimo z empiričnim raziskovanjem. In ena od teh v svojem raziskovanju empirične resničnosti prek Marksa, ena od predpostavk, vsaka teorija, seveda znanstvena teorija mora imeti predpostavke, jaz naredim zelo netendenciozno, zelo tako po moje, no, neoporečno predpostavko, da je vir vse vrednosti delovna sila oziroma da je vrednost določena z družbeno potrebnim delovnim časom in se ne ostavim tukaj, tle šele začnem. Potem grem pogledat, ali stvari, ali teoretski sistem, ki ga bom na podlagi te predpostavke zgradil, v empirični realnosti se upada z mojo predpostavko. Torej, ena od teh stvari je, ne, zakon o tendenčnem padanju profitne mere je zgrajen na podlagi te Marksove predpostavke in zdaj, če gremo mi gledati, če gremo preučevati statistične podatke, odkrijemo, da ko produktivnost narašča, narašča tudi organska sestava kapitala in sočasno pada profitna mera. Ne, obstaja, lahko ti pošlem, če te sočasno to malo bolj zanima, na mailu obstaja nebroj empiričnih korelacijskih povzročnostnih študij, ki pokazujejo, da je, kažejo pač čist s temi res najbolj nekimi konvencionalno sprejetimi testi korelativnosti pa povzročnosti, da naraščajoča profitna mera, naprimer, in to, kar sem rekel, ta moja trditev, ta moja predpostavka, da naraščajoča profitna mera povzroči naraščanje investicij, padajoča profitna mera padaje investicij in to, da ko produktivnost narašča, da profitna mera pada, kar sem prej, kar smo v predavanju razvijali. Tako da, mogoče moj odgovor na ta prvi del vprašanja je, da jaz tukaj nimam nobenih pretenzij potem, da lahko na neki z logičnim argumentom dokažem, da je delovna sila edini vir vrednosti ali pa da je vrednost nujno določena z družbeno potrebnim delovnim časom. Ta predpostavka se mi samo zdi neprimerno bolj smiselna in na podlagi nje lahko razgradim teoretski sistem, ki je neprimerno, ki ima neprimerno večjo razlagalno moč, kot na neki drugi predpostavki, ki pravi, da je vrednost določena z mejno subjektivno koristnostjo. To mogoče prvi odgovor na prvo vprašanje. Drugo vprašanje, oziroma drugi del je bil, če se ne motim, problem tega, da sem govoril o panogah, ne pa o kapitalistih med seboj. Ja, res je, jaz sem tudi o panogah govoril, ampak enako velja za kapitaliste med seboj. Na ravni teorije, ja, seveda teorija se vedno razlikuje od konkretuma, tukaj se popolnoma strinjam od resničnega sveta, na ravni teorije to tendenčno izravnavanje profitnih mer seveda velja tako med panogami kot med kapitali. Tako da to jaz ne vidim, če res kakšen problem za Marksovo teorijo ali pa za njegov zakon napravi. Zadnja stvar je bila pa, da je v klasični politični ekonomiji obstajal konsens o tendenčnem zakonu, o zakonu o tendenčnem padanju profitne mere. Jaz se ne strinjam, da je obstajal konsens o zakonu o tendenčnem padanju profitne mere, je pa obstajal konsens o tem, da profitna mera pač pada. In ta konsens je bil, pravim, ni bila to nobena, ali ni bil to logični argument, niti ni bila neka filozofska špekulacija, ampak so bili empirični, statistični podatki. Ne? Smith pa Ricardo sta videla, ok, profitna mera pada, kako bi to zdaj razložili? In sta potem poskušala razložiti in jaz bi rekel, da nista dobro tega razložila, pa Marx pride in reče, ok, torej profitna mera pada, kako bi to razložili? On to razloži na svoj način in meni se ta zdi bolj smotren. In tudi danes, zdaj, možno, da se strinjam s tabo, da ne obstaja konsens danes med ekonomisti, marksisti, whatever, tudi navadnimi ekonomisti, da profitna mera pada, empirično gledano, ne? Ampak tudi, če to res ne vidim, če to kako spodbije moj ali pa Marksov argument, ker v Ameriki tudi, na primer, ne obstaja konsens, da je teorija evolucije resnična, ne? Okoli 50% Američanov misli, da je svet nastal pred 600 leti. Tako da, pa da so ljudje ustvarjeni po podobi Boga. Tako da se strinjam, da je to lahko nek pomislek, ne? Ampak meni je vse en, kakšen je konsens. Meni je čisto vse en, kakšen je konsens. Jaz grem pogledati empirične podatke in če večji del
teh podatkov, te statistike kaže, da profitna mera pada oziroma je padala, pol se mi zdi smiselno sprejeti, da je spadala. To pa glede tautologije, sem si sam tautologija zapisal, a me spomniš, kaj si rekel glede, da je tautološko, a ja, proti tendence, tendence. Ja, spet pismo, očitno sem res bolj slabo predal, imam velik ta mesec obveznosti, tako da sem mogoče malo potem to predavanje prehitro sformuliral. Jaz sem pa predavanje v njih povedal, da Marksov zakon, njegova razlaga, ni nič drugega kot predlagana teoretska razlaga tega, kar empirično obstaja. Torej, on ne proba z matematično nujnostjo dokazati, tendenca mora premagati proti tendenco. Če se že gremo to, lahko pa Marks dokaže, da ena od proti tendenc, to je višanje stopnje eksploatacije, da višanje stopnje eksploatacije ne more kompenzirati padanje profitne mere. To pa lahko dokažemo matematično, ampak to nič ne pomeni, ker še veliko drugih proti tendenc, ki jo lahko kompenzirajo. Tako da se popolnoma strinjam s tabo, da Marks ničesar ne dokaže z zakonom, da samo predlaga teoretsko razlago, ki jo je vsakič znova treba empirično dokazovati, ker pač profitna mera tudi narašča. Je, naprimer, v času svetovne vojne, druge svetovne vojne je narasla za 30% točk, naprimer. Tako da to bi bilo za začetek. Vem, da se hočeš odzvati, še prej vprašam, če ima kdo drug kakšno vprašanje, pa dajmo malo imeti učna času. 5 minut. Ok, če ima še kdo kakšno vprašanje, lahko je čist nepovezano s tem. Ne? Ok. Ja, po eni strani se precej strinjam s tem, kar ste ravno kar povedali. Kaj, prosim, ti ki me. Si povedal, po drugi strani pa smo zdaj, se mi zdi, da smo pač malo zapadla, pač ni več jasno, kaj počela mi zva empirično narediti ali ne. Okay. Po eni strani, ne, ko si govoril o metodološkem naturalizmu, pač ena stvar, na katero se pač skozi vprašanja pač malo aludiral, ne, je pač ena stvar empiričnih znanosti je tudi njihova prediktivna moč, ne. Kako se meri njihova, pač, če gledamo dejansko, ne, kak se dejansko znanosti obvrže ali se ne obvrže, tako da dela predikcije in pač na podlagi teh, ta predikcija se evaluira z empiričnimi podatki in pač na podlagi tega se falsificira ali se ne falsificira, ne. In pač kaj sem jaz hotel povedati z tautologijo, naprimer, ki gremo pri na konec, je, da pač Marks, kar se tiče, oziroma pač, kar se tiče samo te profitne mere, pač vedno sem naredno roge izrazil, pač se prej, pač ta tendenčna padanje, tendenca padanje, whatever. No, je pač, mislim, tautološki, pač ni, je dejansko, ga ne moreš povreči, ker če pada profitna mera, potem pač ja, mi smo rekli, da upada, pa ne pada, jaz smo rekli, da so proti tendence, ne, pač ni falsifikabilna, ne, tako da pač potem lahko že popperjansko zaključimo, pač nekaj vse od znanosti in tako dalje, ne, pač je. Druga stvar, pač kaj sem še, a ja, pač glede tiste padanje tendenčne profitne mere, jaz, oziroma pač nekaj v tem smislu, ne vem, če sem prav spet povedal, ali je tendenca padanja profitne mere in to je. Ja, ni važno, razumem. Vse se razumem. Se pravi, ja, ravno to sem tudi aludiral, da ni konsenza v interpretaciji empiričnih podatkov. Ja, se vem, kreacionizem v Ameriki obstaja, ampak kreacionizem je dejansko pač po standardih nekega metodološkega naturalizma, je pač ignoranten do nekega spektra podatkov. Na drugi strani pa pač isti standard metodološkega naturalizma apliciram oziroma poskušamo aplicirati na ekonomijo, ker pač skup ni jasno, če ga lahko. Pač spet ni jasno, pač obstaja nekaj razpol ne v ignoranci do nekih empiričnih podatkov, ampak v interpretaciji, v nekih hermeneutični vlogi, ki jo pač po mojem imajo nekaj se družboslovne znanosti, če hoče ali ne. In pač to me je zanimalo, pač ker ni jasno, kaj kaže empirični podatki. Ena ekonometrična analiza kaže nekaj, druga ekonometrična analiza kaže nekaj tretjega. Ok. Ja, zdaj,
sem pozabil sem si zapisati čisto prvo vprašanje, ampak zapisal sem si, da je ravno tukaj Marksova največja moč. Mislim, da si rekel, joj, moč je bilo bolj smiselno, enega za drugim. Mislim, da si rekel, da si se skliceval na... Ne, mislim, da ne boš. Kaj si na začetku rekel? O falsifikaciji, pa... Ja, se vidi ravno tukaj, da je njegova največja moč. Ne, če pogledamo, pa treba je seveda gledati paradigme znotraj enega polja, relativno na druge paradigme, ki obstajajo. Ne, da mi določeno paradigmo sprejmemo za najbolj znanstveno v tej točki v času, jo glede na ostale paradigme. Torej, če primerjamo marksovsko paradigmo s keynesovsko, post-keynesovsko, pa z neoklasično, potem bi jaz rekel, da ima največjo in razlagalno in prediktivno moč. Marksova teorija ravno razlaga, naprimer, če pogledamo zadnjih 100 let, ker ne vemo, kaj se bo v prihodnosti zgodilo, ampak če pogledamo zadnjih 100 let za stališča konca 19. stoletja, stališča Marksove teorije, se je zgodilo ravno to, kar piše v naprimer, tretjem zvezku kapitala, ali pa kar lahko na podlagi tega zakona razdelamo. Ne, rekel je, kot zakonitost kapitalističnega produkcijskega načina se je pokazalo, da konstantni del kapitala narašča na račun variabilnega kapitala. Ravno to se je zadnjih 100 let dogajalo. Tega, kar Marks ni mogel vedeti, ne? On je lahko vedel sam, kaj se je v 19. stoletju dogajalo, tudi zaenkrat se meni zdi, da ima kar veliko prediktivno moč, plus ravno zato, ker Marks pravi, da naprimer cene padajo, ko se zviša produktivnost, ne? Ko je manj človeškega dela potrebnega za produkcijo nečesa, lahko spet Helena Greenspana tukaj uporabimo, ko na podlagi evo, svojih empiričnih podatkov, nekaj vredno drugače interpretira, brezsramno prizna, da je naraščanje produktivnosti, nimam zdaj citata sabo, mislim, da ga imamo v magisteriju, da je bilo naraščanje produktivnosti v zadnjih desetletjih glavni dejavnik za padanje pogajalske moči podjetij, ker so jim padale cene. Tako da, meni se zdi, da ravno neoklasiki sami dokazujejo, da je Marks močnejši od njih, nasplošno pa pač to prediktivno moč, za ugotavljanje prediktivne moči neke teorije moramo na tak način pogledati, kot sem rekel. Torej, ne da sklepamo, kaj se bo zgodil, ker ne moramo vedeti, kaj se bo zgodil, ampak da pogledamo, kaj se je zgodil v zadnjih 100 letih, pač ko je bil Marks mrtv, a je njegova teorija napovedala to, kar se je potem res zgodilo. In tle se bojim, da je. Zdaj, glede problema hermeneutike, popolnoma strinjam, res je problem v interpretaciji empiričnih podatkov, ampak spet tukaj mogoče nekoliko razorožujoče deluje Andrew Kleinman pa Alan Freeman. Andrew Kleinman v svoji knjigi, kjer na podlagi empiričnih podatkov analizira vzroke velike recesije, pokaže 8 različnih, sploh ni več možno, samo 8 je v tej paradigmi, 8 različnih meritev profitne mere, ki vse kaže isti trend. In obstaja pa samo še neka druga četica marksističnih ekonomistov, kot je Michel Ison, pa Kostas Lapavica, pa še nekateri podobni, ki pa definitivno merijo oziroma interpretirajo empirične podatke na drugačen način in tudi ugotavljajo, da je profitna mera, evo, polemiko, rasla zadnjih 30 let, ne padala, kot je bi Marksov zakon hotel, ampak pri njih in o tem sem predaval na tistem predavanju o financializaciji, če te zanima, poišč na YouTube-u ali pa bo Ivan dal zraven link, ti bom poslal v opis tega predavanja. Tam sem ravno govoril o tem, zakaj lahko rečemo, da Ison na napačen način meri profitno mero, ker jo računa, to je zdaj reče zelo obskurna tehnična debata rata, merijo na podlagi trenutnih stroškov, ne na podlagi historičnih stroškov, trenutni stroški pa so prosto neka predpostavka, ki jo lahko zavrnemo na podlagi realističnosti. Historični stroški so pač, da investicija kapitala pred 40 leti, recimo, da je stala 40 milijonov evrov, in zdaj, ko računamo danes profitno mero tega kapitala, moramo pač upoštevati profit, ki ga je ustvaril, pa to začetno investicijo, 40 milijonov evrov.
Oni, te ISON in podobni, grejo pa z trenutnimi stroški, kar je pa, da rečejo, ja, pred 40 leti je bila ta investicija 40 milijonov, res je kapitalist mogel 40 milijonov plačati, res je bil ob ta denar, ampak danes je pa ta investicija samo še 500 evrov, tako da, poglej, njegova profitna mera je 5000%. In tukaj je problem, pač ne moreš ti retroaktivno spremeniti nečesar, kar se je zgodil. Kar je bilo storjeno v zgodovini, je bilo storjeno. Pač izdal si 40 milijonov evrov, danes je pa tvoja investicija sam še 500 evrov vredna, mislim, ta flag. Ti si takrat porabil 40 milijonov evrov. Tako da to bi zaenkrat. Pa mogoče na tej točki končemo, da nas novega ven vrga, ki je 7 ura, pa se mi dva, ki imaš verjetno še kakšno vprašanje, lahko zbere. Razen, če imaš še mogoče, da se ne možemo. Pa hvala.